Pozdravljeni, pozdravljene vsem sa podcastu Modra soba, krmarjanje s travmo. Moje ime je Mitka Kuhar, sem profesorica socialne psihologije, raziskovalka, delam tudi terapevtsko. Danes imam pa gostjo, psihiatrinjo, Anico Gorjanc-Vitas. Anica, dobrodošli v podcastu. Ja, hvala lepa za povabilo. Ja, na kratko vas bom predstavila, pol boste pa tudi še malo več sama povedala. Ja, Anica je strokovnjakinja na področju duševnega zdravja, ki ne, svoje življenje posveča razumevanju, zdravljenju tudi težjih oblik duševnih motenj. Sedaj je strokovna direktorica psihiatrične bolnišnice Idrija in tudi psihoterapevtka, ki je bila vrsto let vodja oddelka za psihoterapijo v tej isti ustanovi. Anica je tudi avtorica več poljudnih knjig na temo duševnih težav. Nekaterih se bova tudi še potem v nadaljevanju dotaknile. Ne, jaz bi izpostavila tole knjigo Črna mačka, ne, ki je na zadnjih knjig. Potem imava tukaj še knjigice Čmrljev kljub, Tinine zvezdice, ki obravnavajo ne, te večje težave, težave mladih, teme samopoškodovanja, tesnobe, tudi motnje hiperaktivnosti, ne, to, kar poznamo kot ADHD. Nove knjige tudi še prihajajo, take knjižice. Ja, ne, tukaj drži. Bi pa rekla, ne, so tudi ilustracije vaše. Hkrati ste pa tudi zelo umetniško nadarjeni, bom rekla, ne, in tudi kreativni. Tako da jaz nosim črno mačko danes. Črno mačko, ki se tudi povezuje z tole knjigco, ne, ki je vaš izdelek. Tukaj v ozadju je slika, ne, ki ste jo sama naslikala. Tako da res izjemno. No, tako da jaz bi rekla, no, da ne, kolikor sem vas jaz spoznala, skozi pač eno pedagoško skupno delo. Anica osvetljuje duševno zdravje na zelo dostopen in razumljiv, hkrati pa, oziroma predvsem bom rekla, ne, en tak topel človeški način. Tako da se zelo veselim tega pogovora. Jaz sem tudi prinesla iz svoje domače knjižnice, ne, tukaj za vami so knjige Stres in tesnoba, relaksacija. To sva v pogovoru, ki sva ga imele pred tem podcastom, ne, pred tem snemanjem, ne, sva prišle do tega, da sva bile obe dve ljubiteljci teh knjig že desetletja nazaj, da deliva to radovednost, ne, oziroma to nekako iskateljstvo na nek način, bom rekla. So v tem smislu tudi seeker, ne, oziroma nek iskalc bi tudi lahko rekla, ne. Dobro, eno je gotovo tudi razumevanje samega sebe, ne. Ampak moje prvo vprašanje bo prav to. Kaj vas je navdihnilo, da ste se odločili za specializacijo na področju psihiatrije in dodatno za psihoterapevtsko delo? Pa tudi, kaj je vaša specialnost, no, ker je to tako zelo široko področje? Ja. Mogoče, ne, te korenine segajo v mojo družino, ne. Moja družina je bila na nek način posebna, ker sem imela brata, ki je imel težave na področju duševnega zdravja, bil je duševno manj razvit in seveda je to vneslo eno dinamiko. A ne? On je bil 8 let starejši od mene in v bistvu jaz sem se nekako v to družino rodila z eno vlogo skrbnika. Ne? In mogoče na začetku niti nisem toliko bila, bom rekla, ozaveščena glede te vloge, a ne? Ampak bolj iskala, mogoče prav v takih knjigah, a ne, ki ste jih omenila, tudi neko razumevanje, ne, situacije, ne, v družini in pa mogoče tudi pomoč tudi zase, a ne, v teh že osnovnošolskih letih. Takrat je bila pri svetu knjige ena taka zbirka rumenih knjigic, ne, in jaz sem se že zelo zgodaj spoznala, ne, recimo s terminom anksioznost, depresija, govorica telesa, ne, brala, študirala to, ne,
Tako da sem mogoče lažje nekje razumela, no, to mojo družino, a ne, in vse to, kar je se tam dogajalo. Jaz sem šla potem v srednjo šolo v Koper na pedagoško z idejo, da bom v bistvu učitelja. Ne. In v bistvu še zadnji letnik sem imela željo v bistvu iti študirati jezike, slovenski jezik, angleški jezik, ampak v bistvu mi je že to preučevanje te literature in neka lastna izkušnja, ne, razumevanja moje družine dala neko empatijo, ne, ki sem jo potem že v srednješolskem obdobju nekak znala uporabiti tudi v pogovoru, ne, s kolegicami, sošolkami, kadar je bila kakšna stiska ali spomnim se ene kolegice, ki je imela takrat podobno kot tukaj v Črni mački opisujem, ne, neko stisko in poskušala samomor in mi dve sva veliko debatirale, se pogovarjale in takrat pravzaprav je dozorela ideja, a ne, da bi postala psihiater. In se veste, v tistih letih si še nezrel, naiven, ne veš, kaj to prinese. Ne? Ampak tisti, ja, ja, v redu, ne? Jaz bom pa psihiater, potem pa sem šla gledat, v delu je šel, ne, ta dodaten seznam fakultet, ne? In seveda, če češ biti psihiater, moraš iti na medicinsko fakulteto, ne? In predstavljajte si, ne, nekoga, ki je bil na srednji pedagoški družboslovna smer, ne, ko se mu utrne ideja, da bo šel medicino študirati. Ne. Jaz v zadnjem letu nisem imela teh naravoslovnih predmetov, ampak ta moja želja, naivnost enostavno je v bistvu premagala to, ne, da pač ok, so sprejemni izpiti, sem šla na sprejemne izpite, jih očitno po nekem čudežu naredila, ne, ker velik del je bil tam seveda tudi prevod. Ne, prevod sem zelo super odpisala, najslabša je bila fizika, ne, potem biologija je bila še kar dobro, kemija tam nekaj srednjega, ampak dovolj, da sem prišla noter. In se veste, ne, vedno tako, ko ti vidiš cilj, ne, je to zelo dobro, ker vemo, ne, vsaka pot ima ovire. In ta moja pot, je imela res veliko verne. In jaz sem videla vedno znova ta cilj, a ne, in tudi sem zmogla iti potem čez te ovire, ne, ki recimo sploh, a veste, prvi letnik, ne, je bilo veliko naravoslovja, ponovitev srednje šole. A ne. In tisti, ki so bili naravoslovci, ne, so res bistveno lažje, ne, šli čez to pot. Ne. Bili so dovolj dobro opremljeni. Ne. Jaz sem bila pa tako, a veste, kot da bi me v Japonkah poslali na Mont Blanc, ne? In se veste, polno mrzlin in težav, ne? In zdrsov, ampak ja, s časoma se opremiš, ne? Kako iti čez to medicino, ne? Dobiš zaveznike, dobiš ljudi, ki ti potem pomagajo, ne? Nekak tako kot v planinah, ne? Z neko navezo, ne? Te navigirajo in potem je lažje. Ne? Je pa mogla biti motivacija res močna, k, ne? Mislim, ja. Psihiatra je zelo dolga pot, ne? Absolutno, zelo skos močna. Skos marsikej se prebijati, ne? Velik teh ribov prelest oziroma... Absolutno. Ja. Veste, je pa res medicina taka, bom rekla, zanimiva, no, veja, ne, v bistvu tekom študija me je pravzaprav fasciniralo veliko različnih vsebin, a ne? In tako, veste, ko končaš medicino, v resnici ti še ne veš, kaj boš. Ne? Seveda naivno greš na medicino z idejo, da boš nekaj, potem se pa začne, ne, to, v katero specializacijo pravzaprav bom sprejeta, ne? Ker je to potem spet naslednji, ne, kot sprejemni izpit, ne, kam. Tako da jaz sem nekak takrat se odločila, da grem pogledat v Idrijo. V Idriji se je moj brat že takrat, že ne dvakrat zdravil, tako da jaz sem bila sicer otrok takrat, no, in se Idrije niti toliko ne spomnim, ampak naivno sem si zamislila, da bo Idrija tisto mesto, kjer bom jaz nekako preverila to, ne, ali bi jaz bila psihiater ali ne. No, in tako se spomnim, no, takrat mi je takratni predstojnik rekel, da sem odpredaleč, pa sem bila rahlo razočarana, ne? Sem si mislila, jaz sem se pripravljena voziti na konc sveta, zato da jaz dosežem svoj cilj. Ne?
Bila sem pa takrat ravno noseča. Predstavljate, jaz sem prišla v 7. mesecu nosečnosti sred zime v Idrijo, ne? In sem bila tako eksotično, ne? Bitje tam. Ne? Vem, da so me na ženskem oddelku sestre čuvale. Tam je bila takrat ena gospa, ki je imela tako piko na nosečnice, ne? In jih je zelo rada v trebuh brcala. Ne? Takrat je bila pač tam hospitalizirana in vedno, ko se veste, kakrat gremo nosečke na WC, ne? In so čuvali, kje je zdaj, ne, ta gospa, da sem šla jaz čez hodnik, ne, do tega WC-ja. Ne. Tako se mi je zdel v Idriji eno tako res prijetno okolje. Ne. No in potem, ko sem se po porodniški vrnila nazaj, seveda pač ta ljubezen je bila še vedno, a ne. Jaz sem se sicer takrat že dogovarjala, da bom šla naprej krožiti v izolsko bolnišnico, ampak me je pa potem ta naša direktorca Viktorija Gorjup, ne, ustavila, ko sem prišla gor na upravo po papirje, ja, da če pa ne bi bila jaz njihova, ne, se rekla, seveda z velikim veseljem, ne, in potem se je v bistvu to kolesje odvrtelo, ne, da sem šla potem v to specializacijo psihiatrije in tam pravzaprav tudi spoznala kolege psihologe, a ne, ki so bili mogoče že nekoliko bolj nekak motivirani pa seznanjeni tudi s psihoterapijo. In sem se takrat pravzaprav od njih okužila. Tale idrijska bolnišnica je veljala za zelo napredno, ne? Zelo, ja. Takrat je bil že psihoterapevtski oddelek pri nas, vodila ga je Milada Mujabašič, poznaje Danica Menard, zelo napredno, ja, tudi v bistvu zelo se je spodbujalo, no, tudi ta način pomoči z besedo, a ne, ne samo za zdravili, ja. Tako da jaz sem potem šla najprej študirati že v času specializacije vedensko kognitivno terapijo, potem sem pa začela še skupinsko analizo in seveda, ne, ko enkrat nekaj začnem, potem jaz to pol tudi prej ali slej dokončam, ne. Ker je to nekaj, ne, neka radovednost, ne, ki te vleče, pa tudi vidiš, koliko pravzaprav ti to dodatno znanje pomaga pri samem delu, a ne, z ljudmi. Da ni pravzaprav sam, bom rekla, pomoč za zdravili, a ne, ampak da je v bistvu tudi ta plašč besede tisti, ne, v katerega ti pacienta objameš in ga popelješ v nek boljši jutri. Ja. Ja, tle se sliši ta globla orientacija tudi do življenja, ali neko globlje zanimanje, ne, kaj je tudi nekako bistvo, ali tudi ja. Bistvo odnosov oziroma tudi skozi to empatičnost ali sposobnost nekega čutenja tudi drugega, ne, oglaševanja na drugega. Ja, jaz se spomnim, ko je še dr. Felc, ne, rekel za mene, da imam velike empatije, ne. Veste, pri njemu si vedno tako malo gledal, kaj tale zdaj misli, ne, kaj zdaj to v ozadju dogaja, ne, ker je tako znal za vsazga tako lepo neko, ne, besedo najdati, ne, ker včasih, ne, biti tudi preveč empatičen, pa tudi ni, ne, dobro, ne, da človek zaide v to smer nekega people pleaserstva, ne, to zelo hitro lahko vodi v neko izgorevanje, ne. Tako da, ja, jaz sem veliko razmišljala o vsaki besedi, ki mi jo je kdaj kdo kje rekel, ne, kdo, ne, da mi je bila neke vrste navigacija ali pa kamenček v tem mojem mozaiku, ne, ja. Se pravi tudi velike neosebne refleksije. Ja, ja, ne. Tako, mogoče kakšne zgodbe sem tudi še predolgo s seboj nosila, bi bilo mogoče bolj, če bi jih kar pustila, ne, ampak to se z leti človek nauči, ne, mogoče tudi sortirati, kam, kaj paše, ne, to tudi učim ljudi, ki prihajajo k meni, ne, na terapijo, ne, pa jim narišem tako smetarski tovornjak, ne, ja. Ki pripelje, ne, seveda te smeti, ne, in rečem, a vidite, ta tovornjak bi rad vse stlačil, ne, v vaš kontejner, ne, da vse paše vam, ne. To so veliko krat ljudje z neko kritiko, ne, in rečem, dejte vi to malo najprej sortirati. Kaj je res vaše? Kaj je mogoče njihovo, a ne?
Kaj je pa mogoče tudi splet okoliščin? Se pravi, imamo tri kontejnerje. Jaz, on pa okoliščine. Potem pa grem jaz v svoj kontejner pogledat, kaj je res moje, pa probam to reciklirati, pa se iz tega tudi nekaj naučiti. A ne? V bistvu res vsak človek je učitelj, ne? Nekaj mi prinaša, je pa na meni, ne? Jaz sem tako v času specializacije večkrat rekla, ne, od enih se učim, kako bom delala, ker mi je bilo zelo všeč, a ne, kako so pristopili, ne, k človeku ali pa tudi k kolegu. Od nekaterih se pa seveda tudi naučiš, kako ne boš delala. Kako pa ne? A ne, ker ti pač nek način ni blizu, a ne, mogoče super za njega, ampak tebi pa to ne sede. Všeč mi je, kako uporabite metafore. Ne? Tudi metafora z kontejnerji na nek način. Mislim, marsikdaj se tudi preveč naložimo v svoje življenjske kontejnerje. Ne? Tudi to je stvar časih ene inventure in premisleka, kaj še želimo nositi. Ja, tako, no, ko pride človek k meni, ne, na psihoterapijo, včasih pravzaprav niti ne ve, ne, kaj vse ima, ne, na svojem krovu. Jaz tako opišem, ne, da je v bistvu naše življenje tako kot ena ladja, ne, ampak to ni luksuzna križarka, ampak je kontejnerska ladja, ne, in včasih res ne vemo, kaj vse imamo natlačeno, ne. Zdaj tako zelo poenostavljeno, ne, pojasnim, da imamo tri kontejnerje, ne, naš osebni, potem mogoče družinski, partnerski, ne, in pa ne vem, poslovni, študijski, službeni kontejner, ne, to je ta neka naša profesionalna vloga. In seveda življenje pa vsak dan dostavi še kaj novega, še kakšno novo škatlo na naš krov. In seveda ta ladja, ne, en toliko prenese, ne, neko, bom rekla, zmogljivost ima, ne, in kadar je preveč, seveda se začne pogrezati, ne. Ljudje, seveda, sploh Slovenci, se mi zdi, smo vajeni tega, da stisnemo zobe in guramo dalje, ne. In to zelo hitro, ne, pusti nek svoj davek, ne, na nas. V bistvu rezervar goriva se izčrpa in ne gre več. Ne, in ta barka se začne potapljati, voda gre že čez krov. In ko pride človek, ne, tako s potapljajočo barko, ne, v metafori, v bolnico, ne, psihiatri smo predvsem tisti, ki najprej damo zdravila. Ne, damo balone, da barko dvignemo. Balone. Ja, jaz rečem, to so baloni, da dvignejo barko, a ne? In potem je pa recimo psihoterapija proces, ko pa odpremo kontejnerje, a ne? Seveda, ko človek želi, ko je pripravljen, če sploh želi, a ne? In potem mečemo ven in gledamo, kaj vse je tam, kot v Luki Koper, a ne? Ko raztovorijo in pogledajo, kaj je tam, ne? In velikrat je seveda težko odpreti te škatle, ne, govoriti o svojih težavah, ne, ker je tam pol veliko enih težkih občutkov zraven, ne, od, ne vem, sramu, ker se mi je to nakopičilo, to zgodilo, ne, krivde, ne, pa še kakšnih drugih, tudi jeza potem pride, ne. Najbolj taka, ne, univerzalna je žalost, ne, najbolj sprejemljiva, jeza je že težje, ne, za Slovence se mi zdi, da drugi, bom rekla, znajo bistveno bolj, ne, to jezo izražati. Mi niti nimamo pravih kletvic, ne, mi imamo kakšno šmentano muho, pa je bela cesta, ne, pa krščen matiček, pa to, ne, drugi imajo bolj sočne, ne, tako da se še učimo. Analne. Tako, ne, pošljajo koga kam, ne, v kakšne organe, ne, ali pa, ja, ne, tudi kakšne višje sile, ne, vključijo, ker jim niso pomagale, ne. Krati je pa tudi veliko verjetno občutkov nemoči, obupa, ne, ali pa tudi zanikanja, da sploh imamo težave. Velikrat, ja. Tudi kot značilnost mogoče določenih teh duševnih stanov ali duševnih motenj. Seveda zdaj določene duševne motnje, ne, imajo tudi seveda nekritičnost, ne, ni uvida v to, da ima posameznik, ne,
Niti samo v mešalnosti, ne, oziroma. Tako, tako, a ne. V stilu z mano je vse v redu, a ne, ampak v bistvu okolica na nek način tega posameznika izloči, a ne, kot zelo drugačnega, ne spreme njegovega vedenja, ne, njegovega načina komunikacije, ne, in seveda mi ne pridemo domov po nikogar, a ne, iz bolnice. Ne hodimo ljudi iskati domov, ampak pravzaprav jih vedno ali pripeljejo svojci, ali pridejo z rešilci, a ne, ko nekje se svojci obrnejo, ne, na urgentno službo in pridejo pravzaprav z reševalnim vozilom na dom in potem človeka pač peljejo v bolnišnico. A ne. Res je pa, da veliko ljudi poišče pomoč tudi samih. A ne. Veliko ljudi je že ozaveščenih, ne, tudi na področju duševnega zdravja vidijo, kje imajo, ne, neke primankljaje, kje bi se lahko tudi njihova kvaliteta življenja izboljšala in ti ljudje dejansko sami pridejo. Kaj pa so recimo najpogostejše situacije ali pa če vprašam najpogostejše težave, zaradi katerih ljudje recimo sami pridejo, no? Če začneva s tem. Veliko krat pridejo sami, predvsem, kadar gre recimo za depresivno počutje, ne, za kakšne anksiozne motnje, težave s spanjem, to je zelo pogosto. Redkeje pa pridejo sami, ne, kadar je recimo področje psihoz, schizofrenije, manije, ne. Rekla, ljudje z manijo se dobro počutijo, oni ne vidijo težav, ne. Njim je vse super. Težave imajo pravzaprav svojci ob njih, ne, ko začne tak človek, ne vem, prekomerno zapravljati, ne, pretirano govoriči, govori nesmiselne stvari, a ne. Tako. Je pa res recimo tudi področje duševnega zdravja starejših, ne, tisti, ki so recimo dementni, ne, težko sami poiščejo pomoč, jo pa poiščejo že ljudje, ki sami pri sebi opazijo, da imajo težave s spominom, a ne, ker v zadnjih letih se javnost kar precej ozavešča na temo demence, a ne, kar se mi zdi pravzaprav tudi zelo dobro, a ne, ker v bistvu demenca oziroma začetne težave, a ne, na tem področju, prej ko jih prepoznamo, a ne, in začnemo zdraviti, a ne, dlje časa se ohrani kvaliteta življenja, a ne. Ja. Ja, mogoče, če se še vrneva malo k tem hospitalizacijam, ki niso nekako na pobudo samega posameznika. Ne, mislim, to je eno veliko področje, ne, tudi ta intenzivna psihiatrija, mislim, da je tako rečete, ne. Ja. Je tudi zelo pod drobno gledom na nek način javnosti, ker so lahko tudi brez privolitve posameznika izvedene te hospitalizacije. In časih je verjetno nekako ta meja med nekim upravičenim, neupravičenim posegom v posameznika nekako zelo zahtevna. Ne, imamo tudi zakonodajo, mislim, zelo strogo zakonodajo. Marsikater svojec je nekako zelo nevoljen, ne, ker je tako težko nekako Ja, a veste, tako, no, dobiti tle, pomoč, ne, kot ja, so jasni znaki, ja, da oseba potrebuje pomoč. A veste, tlele res je tako, no, bom rekla, še veliko odprtega, ne. Veliko krat kličejo v bolnišnico ali pa se na nas z maili obrnejo svojci, ne, ker vidijo, ne, da je, ne vem, ne, njihov bližnji v stiski, ne, ampak ne želi iskati pomoči v bolnišnici, a ne. In seveda zakonodaja tukaj je jasna, a ne, za hospitalizacijo proti volji, ne, ni dovolj samo duševna bolezen, a ne, ampak mora obstajati seveda tudi drugi pogoj, a ne, da oseba dela škodo sebi ali drugim oziroma ogroža sebe ali druge, a ne. Zdaj, a veste, to pojmovanje škode je pa včasih tako, ne, lahko zelo široko, a ne. Kje je zdaj škoda sebi, a to, da se človek ne umije, ne preobleče, a je že to delanje škode sebi ali pa škode drugim, ne. Tukaj, ne, imamo seveda področje izvedencev, a ne. In tudi vsak, ki pride v našo bolnišnico, a ne, in se zdravnik ob sprejemu odloči, da ga zadrži, a ne, v bolnišnici proti volji, ima seveda pregled se strani drugega neodvisnega psihiatra, a ne, tudi dobi odvetnika, a ne, se pravi steče ustrezen sodni postopek,
Mi psihiatri, ki delamo v bolnišnici, ne moremo ljudi kar tako zadržvati v hiši, ampak pač je nek postopek, ki je utečen, in se ga držimo, in seveda tudi veliko krat, ko recimo izvedenec določi in sodišče določi neko časovnico, koliko časa naj bo oseba pri nas na zdravljenju, veste, zelo pogosto pravzaprav se osebo spusti že prej domov, ker se bistveno prej že uredi in ni več potrebe, po sami obravnavi. Tako da pravzaprav so ti roki veliko krat z naše strani skrajšani, ne pa podaljšani. Se pa kdaj seveda tudi zgodi, da osebo v nekem določenem času ne uspemo, dovolj dobro, bom rekla, zazdraviti, ker bolezni so tudi kronične, imajo recidiv. Takrat pa seveda ponovno zaprosimo za obravnavo izvedenca psihiatrične stroke, da oceni, ali ja ali ne. Vemo, da pravzaprav mi nimamo sam bolnišničnega zdravljenja, pa intenzivnega zdravljenja v bolnišnici. V bolnišnici so tudi odprti oddelki, psihoterapevtski oddelki, in psihiatrija ponuja ob zdravljenju v bolnišnici tudi še širok spekter zdravljenja v dispanzerjih, v centrih za mentalno zdravje. Tako da ni vedno potreba samo po intenzivi. Ja, mislim, tukaj je mogoče to vprašanje, kdaj je oseba nekako škodljiva, recimo sama se, kdaj pa nekako za druge. Se tako, kot ste sami rekli, je lahko zelo relativno vprašanje. Ja. Recimo imamo fenomen mladostnikov ali pa mladih odraslih oseb, ki so recimo zaprti znotraj svojih sob, znotraj štirih zidov, nimajo nekega interesa za neke druge aktivnosti in nikakor recimo se ne želijo premakniti, so lahko tudi digitalno odvisni. Definitivno škodljivo. Škodljivo. Ampak ni povedal recimo za... Veste, tukaj sploh pri mladih so predvsem v stiskah starši, kako pristopiti, kako ravnati. Jaz se spomnim hospitalizacije enega mladega fanta, ki je imel eno leto v svoji sobi na bistvu se stropa dol, si je na pripravo zanko za obešanje. In v bistvu starši so eno leto v bistvu strahom vstopali v to sobo, gledali, kaj, niso vedeli, kaj narediti, ker v bistvu tudi starš se počuti nemočnega, hkrati, če bom nekaj naredil, bom agresiven do svojega otroka ali kako, zameril mi bo, kako bo, kako sprejeta. Starši so kar v velikih stiskah. Velikrat se tako obrnejo name po nasvet. In jaz rečem, gledajte, zdaj seveda mi domov ne prihajamo. Je pa zdaj možnost seveda tudi, da pride psihiater na dom. To ponujajo zdaj centri za duševno zdravje in pa skupnostna psihiatrija. Pod kakimi okoliščinami? Če se seveda tudi svojci obrnejo na center za duševno zdravje, povedo, kaj se dogaja, in potem se na centru tim odloči, kako bojo pristopili. Timi so multidisciplinarni, to pomeni, da imajo in psihologe, in medicinske sestre, diplomirane sestre, tudi delovne terapeute, socialne delavce, ni nujno, da je psihiater tisti, ki prvi vstopi. Ker veliko je še stigme, kdo bo prišel, a bo pisalo na avtomobilu, psihiatrična, bolnišnica Idrija. Tako da, so stiske kar velike. Ja, mogoče tukaj, ko ste glih omenili vprašanje stigme. Zakaj je toliko stigme? Mogoče še vedno vezano na duševne bolezni, duševne motnje. Nam to vzbuja neko nelagodje, nek strah. Veste, veliko je bilo že v preteklosti, mogoče teh šal, za Idrijo se je reklo, bo šel kalce levo, in
v bistvu je to nekaj, kar si nihče ne želi. Ne? To je neko nepoznano področje. Ne? Vedno je bilo nekje vezano na neko, rekla, nenavadno čudaško vedenje, ne? Posameznikov, za katere se je vedelo, da so bili hospitalizirani v taki ali drugačni bolnišnici. Ne? Se mi zdi pa, da v zadnjem obdobju v bistvu je veliko več informiranosti, sploh mladih, ne, in da se v bistvu ta stigma kar zmanjšuje, a ne, ker mladi dost hitro poiščejo pomoč, ne, tudi so vešči spleta, veliko je mogoče doprineslo tudi, bom rekla, medijsko, ne, ozaveščanje, ne, preko, bom rekla, TV-ja, preko, bom rekla, podcastov, ne, in pa ne nazadnje tudi preko časopisov, ne, čeprav je to še, bi rekli, zdaj malo že old school, ne, malo retro. Ne. Ja, tudi na socialnih omrežjih. Tudi na socialnih omrežjih, tako. Ali govori o lastni izkušnji, tako, ali pa, terapeuti, ali psihologi, kdorkoliko nekako predstavlja te fenomene. Pa ne samo v slovenskem jeziku, ne, ampak tudi v angleškem jeziku, ki ga mladi zelo dobro obvladajo. Ne, in v bistvu res so te informacije zelo dostopne. Ne, in v bistvu informiranost zmanjšuje strah. Ne? In v bistvu prikaže, aha, pa sej res, ne? Če peljem avto k mehaniku, ne, se ga ne lotim sam popravljati, ne? Zaupam, da ta človek ve in zna bolje od mene, a ne? Se pravi, jaz, ne, lahko sebi pomagam tudi do neke mere, ne? Ali z vajami relaksacije, dihalnimi vajami, ki sem se jih naučil preko nekega videa, ne? Ampak aha, tle pa zdaj neka točka, ko pa jaz ne znam več, pa bom potrkal na vrata nekoga, ki se je pa te stvari izobraževal, učil in mi lahko še dodatno, ne, nekako pomaga s svojim znanjem, da bom tudi jaz bolje opremljen, da si bom lahko pomagal, kadar pride neka stiska, ne, taka ali drugačna. Ne. Ja, tukaj mogoče ne moramo vse mim zgodovine psihiatričnih ustanov, ne, mislim, da včasih se jih je držal tak grdo ime, ali so nekako bile celo poimenovane kot norišnice. Ja. In nekako tudi se je lahko zapirali ljudi, ne, z nekimi določenimi nameni, ne, recimo sem brala, kako so zapirali ženske, recimo v begunje, ker nekako niso bile dovolj podrejene možu, ali ker so bile nekako moteče v določenih okoljih, mislim, brez nekih, seveda, oprijemljivih zdravstvenih težav, ne, mogoče tudi v tem smislu, ne, da je bila psihiatrija lahko kot neko sredstvo socialne kontrole, oziroma ali pa mogoče discipliniranja nazora, tudi, ne, ja, tako je zagotovo, ne, psihiatrija ima svojo zgodovino, a ne. Da se tudi vas še ja, na nek način drži stigma. Ne? Mogoče tudi na račun, ne, te preteklosti, a ne. Res je pa, veste, da seveda vsaka veda tudi ima... Tudi metod, mogoče, če tudi prekinem, metod, ne, metode, absolutno, ne, ja, ja. Zapiranje v samice, elektrošokov, ja. Marsi česa, ne. Ja. Tako da zagotovo ste zdaj vsaka, bom rekla, veda ima neko svojo zgodovino, a ne, tako in drugačno, ne, in sigurno pač takrat, ne, so počeli s takratnim znanjem, a ne, in s takratnimi metodami, a ne. Zagotovo se je psihiatrija, bom rekla, precej razvijala, a ne, tudi v smeri, bom rekla, metod, a ne. V Sloveniji elektrošokov mi ne uporabljamo, a ne. Čeprav recimo je to dokaj učinkovita metoda, a ne, tudi bom rekla, izvaja se lahko na zelo human način, a ne, v anesteziji in je mogoče pri nas, bom rekla, pač prav zaradi te stigmatizacije, ne, metoda, ki bi jo lahko še uporabljali, šla ven iz rabe. A ne, in seveda zdaj redki, no, ljudje, ki mogoče, ne, se psihiater nekako zaradi rezistentnosti motnje odloči, da bi bila to neka indicirana metoda obravnave na poti, recimo v Zagreb. Ne, tja smo mogoče še pred leti tudi mi še koga naputili, ampak zdaj res že zelo dolgo. Ne, a ne. Zato, ker, veste, farmacija je tudi ena taka industrija, ki je zelo močna, zelo razvita, a ne, in je, bom rekla, v zadnjih 20 letih, ne, v bistvu prinesla paleto sodobnih zdravil, ki nimajo, bom rekla, nekih tako hudih stranskih učinkov kot v preteklosti, a ne. Res je, da še vedno, bom rekla, ni nekega, ne, takega sijajnega zdravila, ne, ki bi res vse rešilo, pa ne bi imelo nobenih stranskih učinkov, ne.
tako, vse tudi, če beremo, ne vem, aspirin ima svojo paleto, ne, ne vem, pa ga ljudje prosto kupijo. Ne. Mogoče tukaj na tej točki bi postavila vprašanje, ne, mislim, ne moramo im tega, ne, ker je to tudi en del, ki doskrat slišimo neke pritožbe ljudi oziroma komentiranja ljudi, ne, da je prevelik fokus na tem biološkem vidiku, da se človeka mogoče premalo obravnava kot eno celovito bitje znotraj psihiatrije. Ne? Mislim, da se nekako nafila zdravili, recimo. To je ena taka, že neka taka splošna kritika, ne? Mogoče kako bi se vi do tega opredelili. Ker na nek način, ja, tudi psihoterapija, različne smeri gledajo človeka vendarle, ali pa humanistični pristop, ne? Da smo nekako neko celovitejše bitje. Absolutno. Jaz mislim, a veste, da v bistvu je trend, ne, bolj ta psihosocialni pristop, a ne, zagotovo pa ne gre brez biološkega. A ne. Zdaj, zakaj biološki? Ne? Res je, da psihiater je v osnovi zdravnik, a ne, in ima seveda tudi, bom rekla, širino znanja, predvsem iz uporabe zdravil, a ne, kje se dati, kaj... Se to je mogoče ravno to vprašanje, kako je ta nabor teh metod, tehnik dovoljšen, ne? Ja, mogoče je zagotovo, a ne, še premalj psihoterapevtske obravnave, a ne. Je pa res, a veste, kadar imamo nekoga v neki akutni fazi, a ne, manije, psihoze ali pa demenco, ne. Ne moramo, a ne, s psihoterapijo takoj pristopiti, ampak ko pa ta človek ne zleze ven, a ne, ko zmore, takrat pa ja. A ne, takrat pa zagotovo ja, a ne, zato pa imamo tudi razne terapije, ne, tudi delovno terapijo, ustvarjalno terapijo, ne, naši delovni terapevti, ne, spodbujajo posameznika, ne, k, bom rekla, temu iskanju, ne, širine, ne samo, aha, ti si zdaj bolan, a ne, in zdaj te bomo nafilali zdravili in zdaj to bo rešlo vse, ne bo to rešlo vse. Medicinski ne, ne. Seveda. Kar je pa tudi kritika, recimo antipsihiatrične struje med drugim. Ne? To je samo en del. To je samo en del. Mogoče, veste, je to tist, zakaj mogoče zdravila? Zato, ker so hitra. A ne? In lahko hitro človeka potegnemo ven iz psihoze. A ne? Jaz kdaj rečem, veste, zdravila so rešilni jopič, ne? Ki ga vi date gor, ko je razburkano morje in ste vrženi v to morje. Ampak, če boste samo se zanašali na rešilni jopič, vas bo tok življenja nekam nesel, naučite se plavati. A ne? Plavati vas pa uči psihoterapija. Pol je treba pa še vedeti, kam plavati. A bom plaval na odprto morje, kjer ni nič, ali bom plaval do enega otoka, do ene boje, ali bom probali, ne? Da stopim na tla. Kje sem zdaj? A ne? To je pa zdaj tist, kako se naučiti navigirati to življenje. Ne se sam zanašati na rešilni jopič. Ne? Kato skrat tudi nekako svojci mislijo, ok, zdaj smo ga spravili na psihiatrijo, ne, tam ga bodo poštimali. Že. A veste, pol se pa vrne nazaj v domače tako okolje, ki je kdaj še bolj noro, kot je psihiatrija. A ne? Tako hecno. Ja, za kontekst odnosov, ne, pa tudi širših družbenih okoliščin. Seveda. Svojne pritiski. Veliko krat, a veste, pridejo ljudje v bolnišnico se odpočiti. In ne želijo domov, to je paradoks. Ne? In kdaj temu rečemo hospitalizem? Ne? Pridejo gospe, se pokličejo, rečejo, veš, jaz sem že tukaj, prid še ti. Ne? Prav kot neko varno zavetje, ali nek vdih, recimo, od nekih vsakdanjih stresorjev. Ja, jaz te rečem, da je Idrija kot idrijske toplice, sam bazena nimamo. A ne? Ne za vsakega pacijenta, mislim, zdaj sem uporabila besedo pacijenta, ne? Ampak za vsakega... Kako pa tlele, ja, navigirate s tem, ne? Da pač po en stran, ok, da je lahko zagotovite neko varno, podporno okolje, ne? Ampak hkrati pa, da ne postanete neko zatočišče pred realnostjo. Zapravo, da se vse nekako človeka tudi polno moč, da se vključuje v skupnost ali pa, ne, da živi, da se tako oso ustvarja tudi življenje, ne, da ga lažje živi. Tako je, v bolnišnici je za vse poskrbljeno, a ne, skuhano, a ne, oprano, vsak dan te nekdo vpraša, kako se počutiš, a ne, ko pa... Pride človek domov, ni nujno, da je temu tako. A ne? Tukaj je tudi ta drug socialni kontekst, a ne? Kako ljudje živijo. A ne? Lahko so porušeni odnosi, a ne? Lahko zelo sovražni. A ne? To vidimo predvsem pri starostnikih. A ne? Lahko je veliko zamer. In seveda potem, ko želimo mi starostnika
odpustiti v domače okolje, ne, je potem, kakšnega ste nam poslali domov. Marsikdo bi imel tudi psihiatrijo verjetno kot odložišče. Ne samo žal, kot neko zavetišče. Žal, ja. Veste, v zadnjem obdobju se zelo spoprijemamo tudi z težavami, ne, preobremenjenega sistema, a ne, predvsem somatskih bolnišnic, in potem pri nas, ne, ostajajo ljudje, ne, ki imajo predvsem somatske težave, neke infekte, in seveda so posledično lahko delirantni, ne, imajo iztirjeno sladkorno in seveda kognicija ne deluje, ne. In se potem mi psihiatri, ne, ki smo specializirali psihiatrijo, ne pa interno, ne, ukvarjamo seveda z vsem tem, ne. Ker seveda sej v osnovi smo zdravniki, ampak mi nimamo petletne, šestletne specializacije iz neke smeri, ne, ki jo imajo kolegi, in je težava, da postanemo kdaj odložišče, ne, zaradi tega, ker nekdo doma ni zaželjen, zato ker ni prostora v somatski bolnišnici, ne, in, ja, in potem je seveda človek pri nas, ne, in to ni ok, ne, to ni ok, ja, ja. Mislim, to je sistemski problem. Tako, tako. Ali pa ljudje, veste, ki čakajo na sprejem v nek socialno-varstveni zavod, a ne, in so pač pri nas, ne, čakajoč, ne, bom rekla, sej jim ni hudega, ne, sej pri nas je kot res v nekem hotelu, ne, je poskrbljeno. Jaz zdaj rečem, da smo ali kot neka šola, ne, kot neka univerza za življenje, ne, kjer seveda so tudi oni nam profesori, ne, ker nas kaj naučijo, ne, ker vsak človek ima neka znanja, pa tudi mi njim mogoče neki učitelji, kako in kaj. Ne. Imamo recimo tudi take izkušnje, ko nekoga odpustimo v nek zavod, ne, in on točno ve, da če bo tam nekaj nakuhal, bo prišel nazaj v Idrijo, a ne, ker mu je tam lepše. Ne vem zakaj, ampak ja. Ne, pa ni malo takih. Ne. Ja. Tako imamo. Ne, to je naša realnost. No. Ne, tudi bolnišnice. Ne. Ja, mogoče tukaj bi še to vprašala, ne, ko so v sklopu teh dejavnikov, to družba verjetno s svojimi pritiski, ne, zelo producira, bom rekla, duševne bolezni. Na nek način bi lahko včasih tudi rekli, da pravzaprav, ne tako, ko so bile tudi kritike kakih teh antipsihiatričnih avtorjev, ne, da so tako imenovane duševne bolezni pravzaprav normalni odzivi na neke nenormalne okoliščine, tudi širše družbene, recimo tudi delo za dva ali za ta pritisk socialnih mreži. Kjer je dejavnike bi mogoče vi tukaj izpostavili kot mogoče najbolj take škodljive za duševno zdravje? V bistvu že mladostniki, a ne, ki se v bistvu soočajo, ne, z tem, kako morajo izgledati, a ne, koliko mora biti visoka punca, koliko mora tehtati, a ne, kjero znamko superk mora imeti fant, ne, da je dovolj cool, ne, v bistvu že to medvrstniško, ne, nasilje ali pa pressing, ne, nesprejemanje, izločanje, ne, nekoga, a ne, ker je drugačen, a ne. Čeprav je v bistvu drugačnost super, ne. Kako bi bilo, če bi vsi vozili črne avte, ne. Hecno, ne. Pa imamo, če gremo ven, ne, na cesto, pa imamo modre, pa rdeče, pa srebrne, ne. Fajn, ker je to pestrost. Ampak se mi zdi, ne, da ljudje zelo tako trendovsko, ne. Aha, morajo imeti tako zadnico kot Kardashianke, ne. Pa mora imeti, ne vem, take, ne vem kaj, ne. Da se zdaj vedno več pritiskov, ja, tudi na mlade. Tako, in tukaj je zagotovo tudi pritiski v šoli, ne, pravzaprav. Glede uspeha, veliko krat, a ne, ja, morajo biti petice, ne, mogoče je tukaj tudi neko neizživeto področje staršev, a ne, ker oni niso imeli priložnosti, ne, ali pa takih možnosti, no, a ne, se izobraževati in želijo od svojega otroka, a ne, in potem otrok nadkompenzira, ker ne zmore, a ne. Nismo vsi enaki na vseh področjih, tako, in se zruši, ja. In potem veliko krat, a ne, ker je ta čustvena stiska, ne, ki jo morajo nekje zventilirati, gre lahko v samo poškodbeno vedenje, ne, ker je seveda neustrezen ventil in bi lahko bil čisto drugačen. Ne. In ja, tudi to področje medijev, računalnikov, ne,
V Idriji smo odprli zdaj nedolgo lansko leto oddelek za nekemične zasvojenosti, ki je tudi še, bom rekla, dost tako neprepoznano področje, in tudi sprejeto, sej pač otrok je na telefonu, ne vemo, kje je, kaj dela, kam gre, kdo ga tam v bistvu provocira, kakšne informacije vse dobija. Vidimo pa, da je zvečer vznemirjen, da ne more zaspati in da je pogosto tam na telefonu in ne vemo, če ga ne vprašamo in zna biti, da nam tudi ne bo povedal. Kako pa lahko ukrepamo, recimo, kot starši, ali tudi kako ukrepate znotraj tega oddelka? Imamo tudi v psihiatričnem priročniku teh diagnostičnih motenj tudi opredelitev zasvojenosti, tovrstne zasvojenosti. Ja, seveda na oddelku so brez telefona in seveda se jih spodbuja k drugi kreativnosti in seveda raziskuje, kaj je v ozadju vsega tega, kaj je tam v teh kontejnerjih, ker vzvodi so lahko zelo različni. Otrok seveda želi tudi pozornost, starša, nek objem, neko prijazno besedo, tudi če bo prinesel, ne vem, dvojko, trojko, da mu mirno rečemo, ej, super si, glej, ga objamemo, rečemo, veš kaj, tudi jaz sem kdaj imela kakšen cvek, pa glej, pa sem čisto v redu, pa živim, pa ni treba imeti sam petica, Ja, mogoče bi se tle dotaknila zdaj, bom rekla, končno teme travme direktno. Ja. Koliko so tudi te, recimo, izkušnje, zdaj po en stran, starši, ki niso res uglašeni na svoje otroke. Recimo, zdaj, nov koncept je tudi znotraj teorije, znotraj empiričnih raziskav, sočutno starševstvo oziroma sočutno starševanje, parenting po angleško, še mogoče ene 20 ali pa še 10 let nazaj, na tem področju so bili prevladujoči, sem se s tem tudi ukvarjala pred časom, ti starševski stili, avtoritaren, potem demokratičen, permisiven, nekako zdaj je to že malo pase, ker tu je bil še vedno nekako poudarek, kako otroku povedati, kaj je prav, kaj ni prav, ga na nek način disciplinirati, ampak seveda, ja, v kontekstu ta demokratičen, avtoritativ način starševanja, v kontekstu enega, recimo, toplega razumevajočega odnosa, da tudi otrok lahko kaj pove. Zdaj pa so drugi koncepti, ki je pa ta poudarek ravno, da naj bi se starši čustveno oglaševali svoje otroke, bili čustveno povezani z njimi, nekako razumeli njihove potrebe, občutke, izhajali iz te individualnosti, iz avtentičnosti otroka in hkrati, ko nekako tle naletijo na neke težave, tudi šli vase pogledati v svojo preteklost, reflektirati svoje travme ali nekako svoje vzorce, ki so nastali v njihovih izvornih družinah. Skratka, dosti zahtevno, mogoče lepo se tudi sliši kot ideja, ampak nekako drugo je pa tudi potem vse te vsakodnevne realnosti tudi v nekem širšem kontekstu dela in drugih zahtev, ki jih imamo. Ampak ja, to starševstvo doskrat nekako ne poteka glih optimalno, ali pa poteka precej neoptimalno, po drug stran, pa še vedno jaz kot raziskovalka smo ugotavljali, koliko je tudi v Sloveniji, tudi v mlajših generacijah še vedno prisotnih od zlorab, zanemarjanja, mislim, teh hujših oblik, teh res hudih, tudi hudih oblik zlorab oziroma teh travmatskih izkušenj. Poleg tega so pa seveda še neke širše travmatske izkušnje. In ja, koliko tukaj nekako mogoče, moje vprašanje gre za ven iz tega, koliko vi vidite, da so tudi te težje oblike, recimo duševnih motenj, duševnih težav povezane z po en stran temi večjimi travmatičnimi izkušnjami, bolj uprijemljivimi, po drug stran pa tudi to, kar smo že nekako načele, z nekimi manj sočutnimi ali pa ne glih sočutnimi oblikami starševanja? Zagotovo. V bistvu,
ne, ko človek spregovori, a ne, in gre, ne, v te, bom rekla, zgodnje škatle, ne, in tam odpira vsebine, ne, veliko krat naletimo na zlorabe, take in drugačne, a ne, ali je to spolna zloraba, ali je to fizična, ali je to neka psihična zloraba, ali kompleksnost vsega, a ne, kar je res... Dostkrat tudi težko spolj ja, to prepoznamo, ne, tudi težko prepoznamo to pri sebi, da ja, ne so te stvari, ja, ki so se dogajale, da so to bile zlorabe, dejansko. Tako, tako. A ne, ker ko začne človek o tem govoriti in ko že terapevt prvič uporabi besedo zloraba, a ne, včeraj sem se pogovarjala, no, z eno gospo in je rekla, kako pravzaprav jo je mama vedno postrigla na kratko, a ne, in že tako je bila v bistvu šikanirana zaradi v bistvu konstrukcije, ker je bila krepkejše postave, a ne, in potem v bistvu še ta kratka fantovska frizura, a ne, in kako je bila v bistvu tarča posmeha, a ne, vrstnikov v šoli. Recimo, jaz se mogoče spomnim mojega očeta, a ne, k, ne, je bil tak storilnosten, ne, in vem, on je zažvižgal in jaz sem prlaufala, ko kakšen kuža, a ne, in dej mi ključ, ne vem, 17, ključ 18, moj brat seveda ni znal dati ključ 17 in 18, a ne, in seveda jaz sem točno bila natrenirana, kjer ključ dati, če je on popravljal avto, a ne, in imbus, si mogel vedeti, kaj je imbus, ne, ne vem, če danes vejo otroci, kaj je imbus, ne, ali to, to so stvari, a ne, veste, ker, ki grejo lahko transgeneracijsko. Tudi neke oblike čustvenega pogojevanja, ne? Absolutno. Recimo neko tek, ja, vezni, neko kaznovanje. Ja, imam te rad, če narediš to. Če ne, te pa nimam, pa te kaznujem, a ne? Po, med vrsticom, ne? Tako, ali pa tihe maše, ne, ne govori s teboj tri tedne, ne, ker nečesa nisi naredil, a ne? Ampak to gre transgeneracijsko, a ne? Sej, recimo, moj oče je bil v bistvu vzgajan pri stricu, ki je bil zelo surov, a ne? Se pravi, on ni znal drugega, ni poznal, a ne, od kje naj bi se naučil, a ne. Jaz običajno to nekako ponazorim z učenjem jezika, a ne, kako naj ti govoriš italijansko, če ne znaš, tvoj starš ni znal, ja, moraš nekam na en tečaj, da se boš naučil, a ne, ali pa biti v nekem okolju, a ne, ki te tega nauči. In tukaj je pa potem, a veste, to, ker ti ni dala primarna družina, a ne, si mogoče dobil od nekega vzgojitelja, vzgojiteljice, učitelja, učiteljice. Ja, se to naj bi bila neka korektivna okolja, ne? Korektivno, tako. Recimo, to je ideal. Naj bi bilo, no, ampak ni bilo. Nujno, ni in nujno. Lahko se tudi tam zloraba nadaljuje, oziroma sej ne vemo, a ne, če so ti ljudje, a ne, tudi, kar se vzgoje tiče, ne, usposobljeni, a so pedagoško izobraženi, a ne, niso, ja, recimo, ni nujno. Recimo, še mojo generacijo, ne? So recimo vrcu tepl, ja, mislim, to je bilo ogromno teh metod. Če na tečaju nemščine smo bili tepeni. Ojoj. Skratka, pa to ni tako daleč nazaj. Ja, ja, a ne. Veste, in to je v bistvu to, da znamo mi prekiniti, a ne, ta vzorec in reči, pa dobro, do mene so bili taki, ampak jaz pa ne bom več taka, ne. Se bom pa naučil, kako drugače, a ne. In recimo, ko prihajajo študentje k meni, ne, na terapijo, pa rečejo, ja, moja mama reče, da sam dnar stran mečem, da se ni nič iz mene, jaz pa vidim, da sem drugačen, da napredujem, da sem boljši, ne. No, in nedolg nazaj je prišla ena študentka, no, na pogovor in je rekla, a veste, da se je moja mama naročila zdaj k psihiatru na pogovor, ne. In se rekla, ja, no, v redu, nekaj je pol prves videla, ne, ampak pol je pa že to, neko otroci na nek način prevzamejo starševsko vlogo, ne. Seveda zdaj tudi tukaj do neke mere, ne, ne more biti otrok starš staršu, ne. Mislim, otrok je le otrok, ne. Ja, zanimivo, ja, ko sva na začetku rekla, ne, ko sva bila mi dve mlade, ja, ja, a pa zelo, ja, mlade, sva zelo rade prepirale to vrstno literaturo, ko je bilo, ja, takrat še izjemno malo. Dan danes je te literature preobilje. Ja. Ne, prav neka ta tiranija izbire med temi stvarmi. Ja. Ne, oziroma tudi to je mogoče nekako, da prehitro se tudi mladi označijo za, ne vem, nekoga z obsesivno, kompulzivno motnjo. Pa mogoče sploh ni, ne. Pa mogoče sploh, ja, ni, ne. Mogoče, ja, gre tudi že malo v drugo smer. Ampak po drugi strani se mi pa zdi, da tudi mladi lahko veliko teh vzorcev bolj jasno prepoznajo, ko obstajajo tudi koncepti. Ne, ko so nekako koncepti mogoče, ki jih
naša generacija takrat definitivno ni imela, oziroma tudi še zdaj jih nimamo. Mm-hmm. Mladi pa pridejo z koncepti. Ne? Zelene zastavice v odnosih, rdeče zastavice v odnosih, ne? Mm-hmm. Zna našteti red flags, ne? Kaj je treba paziti pri recimo potencialnem partnerju. Ne? Mislim, to so prav recimo ikonografike. Ne? Ne? Veliko krat pridejo pa rečejo, veste, jaz imam to pa to. Ne? Pa rečejo, no pa deva videti, no? A ne? Ker ja, si, a veste, res je, ne? Psihiatri določene simptome ne, damo, aha, to spada kao v to diagnozo, v redu, ne? Bolj gre v to kot v uno. Ne? Se, v bistvu, jaz mislim, da je boljš gledati na to, kako človek živi, a ima manj tega ali več tega, ne pa kakšno diagnozo ima, ne? Neko nalepko, a res rabimo te nalepke. Lepke, a ne? V redu, rabimo za zavarovalnico. Ker vedno rečemo, ko priješ k psihiatru eno diagnozo, boš dobil, ja seveda se jo moraš, ne? Že zaradi tega, ker moramo obračunati pri zavarovalnici. Ne? Ampak ne zato, ker ti, a si ti diagnoza, ti si bistveno več kot diagnoza. Ne? Ti si človek, ki je marsikaj. Ja, v redu, imaš ne? Tesnobo, ne vem, ne? Imaš palpitacije, v redu bomo pa dali ne, neko tako ne, diagnozo. Ne. Ob teh in teh okoliščinah se ti to dogaja, aha, ne, pa koliko dni to traja. Ne. Veliko teh nekih mir je, ne. Ampak ti si bistveno več kot to. Ne. Kako je pa to tudi povezano? Recimo, jaz sem zdaj opazila, odkar imamo uradno definicijo kompleksne posttraumatske stresne motnje, ki je vezana tudi v veliki meri, ne, na to, kar smo omenjali, neke zelo neugodne okoliščine, recimo v otroštvu, v izvorni družini, mm-hmm. ali pa v odnosih, ne, v odnosih mm-hmm. tekom življenja, ne, tudi širš, ne, lahko gledam tudi strukturno, ne, da, da je tudi vedno več raziskav, ne, to mm-hmm. diagnozo imamo uradno, ne, kot del te mednarodne klasifikacije bolezni šele veljavno od leta 2020 in prav v zadnjih letih je vedno več raziskav, ki kažejo na to povezanost med tudi najtežjimi oblikami psihiatričnih, recimo bom rekla, diagnoz in to kompleksno traumatizacijo. Neki seveda ni neko dokončno stanje, neko fiksno stanje, da si potem zaznamovan, ne, tle tudi vemo, vedno več je tudi razumevanje o mehanizmu tega in učinkovitih načinov pomoči. Ne, mislim, to je tudi ena velika stvar razvoja. Ja, mogoče tukaj bi vas prosila za en komentar. Res je, pri eni hudi traumatizaciji ne, vidimo, da se v bistvu duševna motnja vedno znova ponavlja. A ne? Je, bom rekla, vedno kako, kot nek tur, ne, ki ga ne uspemo nekak nikoli do konca ščistiti. A ne? Se pravi, to je točno to je nekak bilo, ne, bil in, moj motiv za vprašanje. Kako ta tur ščistiti? Ne? Ker imamo več tudi nekih, tako, nekega zavedanja, tako, razumevanja in tako, učinkovitih načinov, kako čistiti tur. Da se ne ukvarjamo samo z posledicami. Samo s posledicami, a ne? Ampak seveda zdaj pogumno je iti v ta tur pa pogledati, kaj se tam dogaja. A ne? In v zdravo zarezati, ne, tako bi rekli kirurgi. Ne. In edino na ta način, a ne, in krepiti zdrave dele človeka. A ne, in seveda človek je bistveno več kot ta travma. A ne. Jaz veliko krat rečem, glejte, vaše celice so se že zelo spremenile. Vi niste isti človek, ko je bil takrat in tam, ko se je to zgodilo. Tudi možgani, zdaj vemo, so zelo seveda neuroplastični, tako je izraz, se nenehno se spreminjajo. Ja. Ta razvoj je zaključen, tako je včasih vela. Tako, ne, A ne, veliko krat je pa problem seveda tudi nekaj zamere, nepredelanega ne, do tega, ki je travmo povzročil. A ne? In seveda odpustiti, ne, beseda odpuščanje, ne, je pravzaprav kompleksna, ne. Jaz moram pravzaprav pustiti, ker če bom vedno znova, ne, odpiral greznico, smrdi, ne. Včasih je zapustiti in oditi in iti novim, bom rekla, ne, lepšim izzivom naproti. Ali nekim, ampak včasih nekako se znajdemo tudi recimo obtičimo. Predvsem v intimnih odnosih, kjer vidimo, ne, da tudi imamo že tok potok dela na sep, ne, terapevtskega dela na sep, ali velikega razumevanja. Še vedno ti vzorci se nekako prikradejo oziroma pojavljajo. Ne. Fajn je že, ko jih prepoznamo. Seveda, prvi korak je prepoznati. A ne? Ampak v spremembo, ne, mi rečemo, navada je železna srajca. A ne? Jaz veliko krat rečem ljudem, gledajte, to, kar vi zdaj počnete, je štirpasovnica. In če bomo mi te štir pase zožili, da bo to postalo dvopasovnica, smo že veliko naredili. Nov vzorc je pa, a veste, kot gas, ne,
par korakov v snegu in potem kolikrat je treba iti, da rata stezica, kaj šele, da to razširimo. A ne? Ampak to, da najprej prepoznamo, kaj jaz počnem in jaz bi to lahko drugače, ampak se vemo, mi vedno znova zavijemo na tisto avtocesto, ki nam je znana, domača, a ne? Ampak manjkrat, kot ja zavijemo, lažje je. Ne? In da se spomnimo, aha, se boljš, da grem po tej stezi. Ne? Ravno včeraj sva se z eno gospo pogovarjala, se rekla, ja, ne, tako hitro nas v to močvirje zapelje in pol blodimo tam po tistem močvirju in gazimo in tam je ne, razne te zoprnije, ne, te živali zoprne. Ne? A ne bi šli gor na stezico, pa sam gledali tist močvirje, pa videli, ja, res je tam, ampak ne, tako kot je bila ena slikca, ko sedimo na avtobusu, ne, in se peljamo, ne, na eni strani, ne, je tako morje, jadrnice, ne, in sonce, razgled, na drugi strani je pa stena. Ampak mi se odločimo, kam se bomo usedeli. A se bomo usedli na tisto stran, kjer je stena in gledali v steno, ali na to stran, kjer je lep razgled. To je naše. Dejstvo je, da na eni strani je stena, travma, na drugi strani je pa razgled, se pravi možnosti, priložnosti. Zdaj pa mi se odločamo, noben drug namesto nas, ampak mi. A ne? Lahko ves čas gledamo v steno in jamramo in tarnamo, da je tam stena. Ker je, to je dejstvo. Tudi travma je dejstvo. Se je zgodila, ne moramo jo zbrisati, ne moramo jo zredirati. Ampak, kaj bomo ves čas gledali v to, a ne? Lahko preučim, razumem, ampak lahko se pol pa presedem, prečem zdaj pa dosti tega. Sam se moram sam sabo zmeniti. Ne? Tle pa seveda navigacija terapevta pomembna. Včasih je to kaj ja. Proces. Ne? Se, absolutno. Ja, ja. Velik in dolg proces. Seveda, a ve, koliko krat sedimo tam na tistem sedežu ne, in gledamo steno. Pride tistih starih identifikacij. Ja, in sploh ne vidimo, da so sedeži na drugi, ne vidimo, da so sedeži prosti na drugi strani. A ne, kar obtičimo v nečema. Ne? In tle je pomembna vloga terapevta, a ne, da v bistvu posamezniku pomaga odpreti obzorja, ne? Da ni tako kot šleparski kojna, ne? Ves čas gleda sam v tist negativno. Ne? Jaz velikrat narišem kontinuum pa rečem, gledajte, tle so plusi, tle so pa minusi. Ne? In vi niste sam ti minusi, lahko pa tunelsko gledate samo v minus. Ampak bolj je to vaša realnost. Ne? Ampak lahko pa obrnemo glavo, pa vidimo tudi vse tist. Ampak človek je vse to, vse to, ne sam ta minus, ampak tudi to vmes in še vsi tisti plusi tam, ki se nam pa prevečkrat zdijo samo umevni. Ne? Tako, brez veze, pozabimo na vse dober. Ne? Ta teden sem enemu gospodu dala delati, ne naredi inventuro svojega življenja, pa kaj vse je bilo dobrega, kaj bi lahko bil on ponosen. Ne? Pa tudi, če je to medalja v tretjem razredu v smučanju v tretji skupini, ne? Lesena pa užgana številka 3 za tretje mesto. Ne? Ja, fajn, ne? To se mi zdi zelo pomembno, ne? Mislim, tudi v končni fazi časih ta medicinski model tako patologizira, ne? Ja. Ne vidi pa vseh teh virov moči, ki jih imamo, ne? Vseh teh kvalitet, ki jih imamo. Ja. Te neke širše perspektive. Me se zdi mogoče res tako redukcionističen. Ja. Mogoče jaz bi na tej točki vprašala, ne, kako vi vidite vlogo recimo nekih tradicionalnih načinov, tako kot so recimo, bom rekla, človeške civilizacije so že skozi tisočletja uporabljale religijo, mitologijo, umetnost, ne, filozofijo za razumevanje sebe, za razumevanje sveta okrog sebe, ne, odnosov. Kako nekako gledate na to, mislite, da bi nekako psihiatrija mogla vključati ne, te globoko ukoreninjenje, bom rekla, vidike iskanja smisla, razumevanja, tudi v neke svoje teoretične modele in v svoje pristope zdravljenja. Ne, se prav te bogate tradicije nekako so tisočletja, bom rekla, ljudem pomagale pri soočanju s duševnimi stiskami, ne, oziroma so tudi še vedno določenih bolj tradicionalnih kulturah morda prisotne, pa ne, da zdaj hočem poveličovati, idealizirati te kulture, ampak nekako, ja, še ta vidik, ne, ki smo že nekje pri vprašanju smisla, usmišljanja, neke te večje realnosti. Ja, a veste, tako ljudje, ki prihajajo k meni, ne, veliko krat v bistvu so se že ali pa se poslužujejo, ne, ali nekih verskih, ne, pomoči, ali kakšnih drugih, ne, in
jaz rečem, glejte, tist, kar vam pomaga, a ne, sej medicina ne prepoveduje, a ne, tudi psihiatrija ne prepoveduje, a ne, ampak v bistvu, da smo dopuščajoči, a ne. So pa lahko tudi ja, pasti, ne, v določenih teh pristopih, se, velike pasti. Seveda, a ne, zdaj lahko gre v neke sekte, v neke ekstremizme, a ne, recimo v naši bolnišnici imamo kapelo, kamor grejo lahko ne, ljudje tudi, po to bom rekla neko duhovno pomiritev. Ne. Delovna terapija prinaša veliko umetniškega izražanja, ne, možnosti tega ne, in tudi spodbujamo to. Ne, in jaz veliko krat, veste, tudi ne poznam vsega, ne, pridejo ljudje k meni pa rečejo, joj, veste, ne vem, reiki terapija, rečem, jaz to ne poznam, ampak če vam pomaga, ne, pa zakaj pa ne, ne, ali pa homeopatija, ne, tudi ne poznam, nisem to študirala, ne, ampak če vam pomaga, ja, mislim, kdo sem jaz, da bom jaz rekla ne tega, ne, ko me sprašujejo za kakšne kapljice tinkture, pa vedno rečem, no, malo ahtete, koliko je noter alkohola, ne, a ne, ker zdaj, če boste te kapljice v decilitrih uživali, ne bo v redu, ne, ker je pa le treba malo pomisliti tudi na odvisnost, ne. Mislim, tako, no. Se pravi, kar nekako ja, to smišlo. Ne? Tako, tako. Ampak pač, kadar pa grejo stvari v ekstreme, a ne, takrat je pa fajn, ne, da stvari tudi jasno ubesediti, da ni prava smer. Ne. Veliko je mogoče tega zaslužkarskega, ne, ponujanja raznih storitev, a ne, spominjam se enkrat enega očeta, ne, ki je bila njegova hčerka, ki je bila psihotična pri nas v obravnavi in je to hčerko peljal, ne vem, na neko merjenje, ne vem česa, ne, in a veste, tako bom rekla, kot zdravnik ne vidiš nekega smisla v vsem tem, ne, kako bo to merjenje nekih dimenzij telesnih, ne, pomagalo, ampak ok, ne, on je bil prepričan, da je bo na ta način pomagal, tudi nam skušal razložiti smisel vsega tega, se pravi, včasih jaz, ljudje rabijo neko to vrstno razlago, očitno, da se pomirijo, ne, ali pa mogoče, iracionalno, nekako, tudi, ali pa mogoče vse sem naredil, ne, kar je bilo v moji moči, a ne, veste pa mogoče res lepa zdaj spet ta strah pred psihiatrijo za fiksel ga bojo zdravili, a ne, moramo pa vedeti, da seveda Slovenija 2 milijona nas je, ne, a veste, zdaj sigurno ljudje, ki živijo v Sloveniji, ne morajo biti poskusni zajci, zato ker vsa ta zdravila so že vse povsod druge, prej sprobali drugi poskusni zajci, ne, tako da običajno, veste, farmacija je tudi podvržena vsem, ne, pregledom, preden neko zdravilo pride na tržišče. Ne. Ampak zanimiv pogled je pa ta, ne, ko pa nekje v neki šupci naredijo neko tinkturo, ne, ko pa nek ne, dealer prinese tam tist CBD, ne, tist je cool, ne, tist je super. In ko me ljudje vprašajo, ja, kaj pa mislite o CBD-ju, rečem, gledajte, zdaj pač prihajajo k meni tudi ljudje, ki jemljajo CBD, ampak jaz ne vem, kaj je zdaj tam not, ne? Sam gledajte, da ni preveč ja, THC-ja, ne, to gledajte, ne? Tukaj mogoče denarje usmerjen ga tudi v to vrstne raziskave. Ja, ne, škoda. Ne, mislim, da je ten učitek, ja, ne, ja, tej tako zvani big farmi, da nekako želi imeti ljudi kronično ali pa nekako doživljensko na zdravilih, ne, v tem smislu. Čeprav, ja, ne, recimo na področju ja, psihiatrije vse jaz vidim, kolikor od strani spremljam to področje, da je vedno več glasov, ne, vedno več avtorjev, vedno več tudi v bistvu nekih raziskav, ne, nekih dokazov, kot znanstvenih pokazov, ne, da se vključuje tudi, ne vem, neka ustrezna prehrana oziroma velik poudarek na tem, kaj je hrana, ja, ne, se koliko me tudi gledate, B-vitamin, D-vitamin, ne, ja, ja, tudi v tem smislu nekih dodatkov, tudi teh body-mind tehnik, ne, ki so usmerjene tudi na regulacijo avtonomnega živčnega sistema. Skratka, da je tukaj en tak velik boom se zdaj zgodil, gibanje, ne, gibanje kot tako, po en stran to zavestno gibanje, čutenje, ne, da nekako skozi to se lažje uravnavamo in tudi zdravimo. Ja, ja, mogoče kako gledate na to, oziroma zaznavate tudi ta trend? Ta trend zagotovo, ne, počasi prihaja tudi, ne, v psihiatrijo, ne, ker ljudje iščejo različne načine, ne, kako
v bistvu sebi pomagata. Ne? Oziroma tudi, ja. Ko gledam recimo kakšni vodilni harvardski psihijatri, raziskovalci, ne, zdaj prihajajo tudi s takimi poljudnimi knjigami, so kar nekako znani. Ne? Mislim, časih imajo tudi kakšne zelo specifične ideje, ne? Recimo kje to dijete, marsikej. Ampak v osnovi, ja, gibanje, higiena spanja, ja, neka samoregulacija tudi živčnega sistema, ne, v tem smislu te razne tehnike, čuječnostne in tako naprej. Ne. Jaz mislim, da je to področje pri nas še odprto, a ne? Da je še manevrskega prostora tukaj, a ne? Da bi lahko še marsikaj naredili. A ne? Zagotovo so pa ljudje tudi sami zelo ozaveščeni, a ne? In iščejo, aktivno iščejo, ne? To vrstne oblike pomoči. A ne? Zagotovo s prehrano, a ne? Vem, koliko krat vprašajo, ali pa že s seboj tudi v bolnišnico prinesejo razne prehranske dodatke. A ne? Seveda mi na temperaturni list moramo napisati, kar je uradno, a ne? Ker pač je pa nekih dopolnil, ki pa niso registrirana, a ne? Tega mi ne pišemo na temperaturni list, seveda zdaj tukaj so tudi regulative medicine, a ne? Pač vse ima neka svoja pravila, ki se jih moramo držati, zagotovo pa ne bomo rekli, ne, tega pa ne smete jemati, a ne? Ker ljudje, ja, od omega 3 do različnih, ne, vitaminskih, ne, pripravkov, da ne bom zdaj kakšno reklamo za prokiro firmo delala, ne, ampak ja, znanstveno potrjeno področje, ampak po drug stran recimo se pa tudi čir ta pristop funkcionalne medicine, ja, ki pa tudi gleda neko stanje, recimo, dobro, reguliranosti avtonomnega živčevja, se prav ta naša stresna os, ki je zelo povezana in s fizičnimi in recimo s duševnimi boleznimi, ne. Po drug stran pa tudi ja, neko prehranjenost, neke toksine, ne, marsikej. Recimo, zanimiv pristop je, ne, na gerontologiji, ne, imamo to ljudko dojenčka pa mačko, ne, da v bistvu lahko starejši ljudje, ne, primajo, božajo, pocartajo, ne, približajo, doživijo nek kontakt, ne, tako kot doma, ko primeš mačko, ne, seveda v bolnici ne moramo imeti žive mačke, ne, pa ne moramo živih dojenčkov okrol nositi, ne, ampak je neka ta bližina, ne, ja, kritike, ne? Da podarja te umetne mačke, ne? Ja, vedno lahko kritiziramo, ne, ampak veste, zdaj lahko vidimo dobro v nečem, lahko vidimo slabo, ne, vedno imamo več pogledov, ne. Jaz veliko krat rišem, ne, tele grabelce, pa rečem, jaz z te strani vidiš 2 stebrička, z druge strani vidiš 3 stebrička, če bi eden od zgoraj pogledal, bi jih videl pa 5, ne. Tako je različna perspektiva, zato imamo pa vedno pozicijo in opozicijo, ne, da si zrcalimo, a ne, potem se pa seveda mi nekako na podlagi lastnih izkušenj odločamo. A ne. Fajn je pa, veste, tudi seveda slišati drugo plat, ker širimo obzorja, se v bistvu izobražujemo. A ne. Sej, moja resnica ni absolutna resnica, to je samo nek moj pogled na nekaj. Ne. Tako tudi v tem najenem pogovoru, ne, jaz pač povem neko mojo izkušnjo, ne. Nekdo zunaj bi pa znal to obogatiti, ne, še z nečim drugim, z nekim drugim pogledom, ne, ki bi nama razširil obzorja še drugače. Ne. Ja, absolutno. Ja, ja. Mogoče, ki smo bili aktualne, ne, skoraj da ne morem mim tega, da ne bi vprašala, kako, mislim, gre za zelo občutljivo tematiko, ne, teh obtožb nasilja, recimo na psihiatrični ustanovi v Ljubljani, ne. Mislim, tako, bi to mogoče kakorkoli bila pripravljena komentirati. Mislim, mogoče bi jaz to postavljala še meni širši okvir. Ne, recimo znotraj socialnega dela, tudi šolstva, tudi psihiatrije, ne, sem se s tem tudi okvarjala. Je zdaj uveljavljen ta pristop, ki temelji na razumevanju travme. Se prav tudi v smislu, dobro, eno, nekako zavedanje, da so določena vedenja ljudi lahko stvar, ne, neki odzivi, ki so zelo neprijetni, ne, stvar nekih traumatskih, recimo, vzorcev. Po drug stran pa tudi nekako ustvarjati, predvsem to, mogoče bi tudi ta poudarek izpostavila, ustvarjati okolje, ki ne bi povzročali dodatne travme ali pa retraumatizirali. Ne, in to je bila tudi pogosta kritika psihiatrije, ne, recimo tudi v javnosti znana, mogoče prek filma Let nad Kukovičjim gnezdom, da nekako prevečkrat prihaja do nekih takih oblik, ne, da so nekako na nek način prisilne, ne, in da je potrebno ustvarjati neko tako tudi okolje, ne, kjer se ljudje počutijo nekako varne, videne, ne, da lahko nekako tudi sodelujejo v svojem procesu zdravljenja.
Ne, mogoče v tej luči, no, če bi lahko to malo dokumentirali. Ja, tako ne, seveda na psihiatriji delamo ljudje. A ne? In seveda jaz težko zdaj komentiram za vsak posameznik, mislim za vsakega posameznika, kako se odziva, a ne? Ampak dejstvo je, ne, da običajno v zdravstvo grejo ljudje, ki imajo, bom rekla, neko empatijo do sočloveka. A ne? Tako da res je, ne, da pri delu z ljudmi, ki so mogoče tudi rekla agresivni, a ne, do zdravstvenih delavcev, a ne, je mogoče odziv lahko kdaj, a ne, kot obramben ali, ne vem, mogoče bi ga interpretirali lahko agresiven, a ne. Recimo, jaz se spomnim pacijentke, ne, ki je bila na sprejemu tako zelo glasna in me je pljunila, ne, na samem sprejemu. Jaz sem bila zelo prizadeta ob tem, ne? Ampak sem pač seveda speljala stvar profesionalno naprej, gospa je šla na oddelek, ne? Ampak veste, tudi mi smo ljudje. Se pravi, ne? Da pride do ene čustvene okužbe oziroma absolutno, lahko. Je napad, ja. Ja. Boj, ne? Lahko mislim, je obramba. To je fiziološko, ne? Ali otrpneš, ali greš v boj, ja. Ali greš v bek. Ne? Seveda na psihiatriji greš tako težko v bek. Ne? Spomnim se, ko smo imeli pogovor s kolegico mlado, ki se je pripravljala na dežuranje in smo imeli kukar izpit, ne? No, in je kolega jo vprašal, kaj bi naredila, ne? Če pacient razbija po oddelku in je udaril že tehnika, ne? In zdaj gre proti vam in bo udaril še vas. Ne? In je rekla, ja, ne vem, v bran bi se postavila, ne? In je rekel, ja, kolegica, odklenila bi vrata in tekla bi po stopnicah ven, a ne? Ker vi morate biti tista, ki preživi, ki pokliče pomoč. A ne? A veste, veliko krat, ja, zdaj, ne, takrat, ko si ti čustveno angažiran, težko smo pametni takrat. Post festum smo lahko, a veste. A ne? A veste, na kliniki se je seveda dogajalo marsikaj, ne? Ampak nikoli se ne govori o agresiji pacienta do osebja. Jaz se spomnim, ko so me enkrat v dežurstvo poklicali, pa rekli, veste, pri nas je eden streljal signalno pištolo, a ne, osebje je čist traumatizirano, a ne, mi bi tega pacienta poslali k vam, a ne. In seveda je ta pacient potem prišel k nam, a ne, in potem seveda mi smo pri njemu najdli še ne vem kaj vse, ne, imel pri sebi, a ne. Tako da, a veste, pacijenti pridejo, taki in drugačni. Recimo, zdaj smo imeli izkušnjo, ko je en pacijent snemal, prišel je s telefonom in snemal cel postopek sprejema, kako je prišel na oddelek, a ne. In velik ljudi je meni potem pošiljali te posnetke in reklo, kaj bote naredili, ne. Ja, a smo mi tisti, ki bomo njemu oduzeli telefon? Zdaj smo že agresivni, če mu oduzamemo telefon. Snemal je mladega zdravnika, specializanta, a ne, ki je pač korektno izpeljal postopek sprejema. Jaz sem kolega poklicala in rekel, ma ja, veste, jaz pač ne bom nač kaj čem zdaj, ne. A imamo mi človekove pravice, a bomo zdaj mi poklicali varuha človekovih pravic, ne, ker je posnel zdravnika brez, da bi zdravnik dal privolenje za to, da ga snema, ne. Kje je zdaj ta meja? Kdaj smo mi agresivni, kdaj smo mi žrtve, ne. Tako, mislim, tanka je ta meja, ne. Se mi zdi, da zdravniki... To je enih disreguliranih, recimo, posameznikov. Ja. A veste, zdravniki smo res veliko krat nek kontejner, ne, marsi česa, ne, tudi, rekla, stiske svojcev, ne, stiske samega pacijenta, ne, ampak dejstvo je tudi, mi smo ljudje, samo ljudje, a ne, nas niso učili, a veste, na specializaciji s psihiatrije neke samoobrambe ali pa nečesa, ne, ne, tudi zdravstvenih tehnikov, ne, ne. Imamo, ne vem, učenje, ja, teh posebnih varovalnih ukrepov, kdaj, kako, ampak to je vse tudi regulirano in vse nadzorovano, a ne. Tako da, tukaj so velike, velike premiki, ne? Absolutno. Oh, seveda, ja. Ni več prisilnih jopičev oziroma toh. So posebni varovalni ukrepi, prisilnih jopičev ni, ne, so pa seveda, ne, ti pasovi, a ne, s katerimi se posameznika, ne, ovira v posteljo ali pa v nek fotelj, a ne, tako zadnjič... Verjetno je vprašanje, ja, kontekst, kako je to izpeljano. Absolutno. Ne, da je, ja, tukaj mogoče, ja, sam postupek, ampak... Seveda je lahko, če je nekdo maničen, agresiven, ne, ne vem, udari nekoga na oddelku, ne, je lahko to izpade zelo dramatično, ne.
ampak tako je, ta, bom rekla, naš poklic ni idealen. Ne? A veste, tudi poklic recimo policista ni idealen. Ne? Tudi policist v določenih ukrepih vedno proba z besedo, a ne? In v skrajnem primeru, a ne, pristopi, ne, z ne vem, nekimi neka restriktivnimi uporabo, ukrepi. A ne? Ampak v bistvu nas učijo o tem, a ne, kdaj ja, kdaj ne, a ne, kje je neka skrajna meja. A ne? Ja. Jaz sem prepričana, da tudi klinika ima vse to, bom rekla, zelo razdelano, zelo regulirano, a ne, in podrobno gledom, a ne, in da imajo nadzore. A ne. In da zagotovo, če je karkoli, se potem sestajajo komisije, to obravnavajo, a ne, v vsaki bolnišnici je tako. A ne. Noben tak, a veste, incident ni neopažen. Ne. Vsaka pritožba, a ne, pacienta se obravnava, vedno se pogleda, a ne, pa na bilo kjerem nivoju se nekaj zgodi. A ne. Če se zgodi, se to obravnava. Ja. Ja, fajn je slišal tudi drugo plat. Ne. Ja. Ja, mislim, tu bi se mogoče dotaknila še ene take teme, ne, skupnostne psihiatrije. Recimo, to je tudi en tak pristop, mogoče, ne, če ga jaz tako zelo nakratko predstavam, da nekako naj ne bi bili bolniki, ne, recimo, da tako rečem, ne, zgolj znotraj teh institucionalnih okolij, ampak da bi se probali čim bolj integrirati v neko lokalno okolje, v skupnost, da se proba nekako spodbujati njihovo avtonomijo. Ne, recimo, bliz nas, ne, dejansko v Trstu je deloval Slavni Basaglija, ne, italijanski psihiater. Se pravi, to je ta koncept deinstitucionalizacije, ne, recimo psihiatrične oskrbe v Italiji z njegovim zakonom leta 78, ne, so zapirali te tradicionalne, celo zapirali, ne, tradicionalne ustanove in se preusmerili v oskrbo znotraj nekih skupnostnih okvirjev. Ja, ne, dolga zgodovina pravzaprav, ne, če gledava v 70-ih teh njegovih idej, prizadevan. V Sloveniji pa se mi zdi je še velik, ne, nekako enega nezaupanja v te pristope, tudi mogoče skup nasprotovanja na lokalni ravni, ne. Mogoče kako vi gledate na ta razvoj, ne, oziroma stanje, no, bolj stanje, napredek k implementaciji skupnostne psihiatrije, pač ja, pri nas so te kritike zelo pogoste, da to še daleč ni zadostno, ne, pa mogoče jaz bi vprašala tudi, kaj so tukaj izzivi. Ne? Pa mogoče tudi poti naprej, kako se lahko mogoče integrira na učinkovit način skupnostna psihiatrija v slovenski zdravstveni sistem. Ja, mislim, da je ta beseda, no, neke integracije in nekega, bom rekla, sodelovanja, ne, zelo pomembna, ne, ker v Italiji so šli res, bom rekla, v neko skrajno smer, a ne, zapiranja bolnišnic, ker pravzaprav se je potem v praksi izkazalo, ne, tako veste, na papirju pa navzven vse zgleda lepo, a ne, ampak v praksi pa potem veliko ljudi na nek način izviselo, sploh tisti, ki so imeli neke akutne bolezenske slike, pa težke bolezenske slike, a ne, ki bi potrebovali bolnišnično zdravljenje, pravzaprav, a ne, niso imeli prostora, kamor bi lahko prišli, a ne, ker tudi v Idrijo so veliko krat klicali iz Italije, a ne, da bi se prišli k nam hospitalizirati. Ne, ljudje z one strani meja. Ne. Tako da zagotovo je ta oblika, ne, deinstitucionalizacije dobrodošla, se k temu v bistvu tudi v bolnišnici stremimo, a ne, da se človek čim prej vrne v svoje okolje, a ne, da bolnišnica ni njegov, bom rekla, ne vem, drugi dom, ne, ampak da se pravzaprav nekje poveže z lokalnim okoljem. Tukaj imamo veliko nevladnih organizacij, imamo Šento, Zara, a ne, to sta mogoče te najbolj vodilne, a ne, pa tudi še kakšno drugo. In tukaj je profesor Švabova res zelo aktivna, a ne, tudi pri odpiranju centrov za duševno zdravje, a ne, ki pomagajo, bom rekla, k dostopnosti, a ne, psihiatrije, a ne, in psihiatrične obravnave, a ne, da ni potrebno v bolnico, ampak se marsikaj že razreši na tem, bom rekla, primarnem nivoju, a ne, kar je v bistvu tudi za ljudi zelo dobro, a ne. In tudi, jaz sem imela priložnost, no, videti v Italiji en tak center v Trentu, kjer je
v bistvu bilo res zelo tako lušten, no, v eni, rekla, stavbi, ne, sredi mesta, neupadljivo, ne, to ni bil zdravstveni dom, a ne, urejena ambulanta, kamor so lahko, ne vem, prišli po depo ali po, ne vem, na pregled, potem so imeli razne oblike delavnic, delovno terapijo, ne, ne vem, psihoterapevtske delavnice, potem so uporabniki tam dobili nek bon, lahko šli na kosilo, ne, tako nek center, ki je bil tudi namenjen druženju, a ne, in na nek način terapiji. A ne. Če bi terapijo potreboval, tam sta delovali dve psihiatrični ambulanti, a ne, hkrati pa ustvarjanju in druženju. A ne. V Londonu sem imela priložnost videti, ne, tudi v bistvu pa to obliko, ne, in skupnostnega in bolnišničnega, ne, zdravljenja. Problem je, veste, če greš v ukinjanje bolnišnic, ne, potem zrastejo zasebne bolnišnice, ki so bistveno dražje, a ne, od bolnišnic javnega zdravstva. In tam je v bistvu bil kar en težek boj za postelje v javnih bolnišnicah. A ne? In v bistvu imajo koordinatorje, ki koordinirajo in premikajo ljudi iz zasebnih bolnišnic v javne bolnišnice. A ne? Ampak še vedno bolnišnice so, a ne? Ker je pač slika taka, kot je. A ne? Spektr duševnih motenj je različen. Določen spektr bo vedno potreboval intenzivnejšo obravnavo, a ne? Določen spektr bo pa seveda možno obvladati tudi zunaj na primarnem nivoju, a ne? Dovolj kvalitetno in ne bojo potrebovali bolnišnice. A ne? Kaj pa, če bi recimo vzela primer, ne? Nekoga, ne? Recimo še v neki mladi odraslosti, ki recimo je izobražen, ne? Je imel že neke poklicne izkušnje, krati pa tudi zaradi recimo domačih razmer ali pa ne, mogoče tudi časih nekih ne, prav zelo poznanih razlogov, ja, razvije recimo neke oblike psihotičnih stanj oziroma pride do nekih psihotičnih epizod in ja, ne, recimo potem ga povabijo tudi, da obiskuje to vrstne delavnice šenta, ne, kjer se mogoče pri zgodnjih 20-ih ne znajde, ne, v skupini starejših ljudi in mu ni všeč petje ali kvačkanje ali karkol. Ne, mislim, to so tudi pogoste kritike, da v teh oblikah na nek način, tudi zdaj, ki je bil ta film v kinodvoru Adaman, ne, predstavitve ene pariške, dovrstne ladje, ne, kamor so prihajali in potem ti ljudje s temi težavami kroničnimi, ne, ali nekak, ki so bili nekako v tem stanju, pač se umetniško tam izražali, ne, na nek način kot ladja norcev, ne, v smislu, da je to tudi malo paternalistično, ne? Kada bi vsak mogel zdaj kvačkati ali risati ali neki inštrumenti krati ali ne, gledati nek film. Mislim, lahko pa ima taka mlada oseba ogromno enih potencijalov, ogromno enih kvalitet, ogromno enih tudi lastnih zanimanj, ki so pa mogoče ostrom teh klasičnih delovnih terapij, ne? Drži. Ampak na kak način se lahko ta oseba potem res integrira v življenje, ne? Če je mogoče to, če vedno odvisna ker na podlagi tega to teže dobi zaposlitev ali se tudi boji nekih novih teh epizod, ne, sprejeti neko zaposlitev. Veliko krat, ne, recimo sploh pri študentih, ne, pri mladih, ne, vidim odporno do vključitve v take oblike. Ne. In se jih sili, ne? Mislim, pa niti strani, ne. Mogoče starših tudi silijo, ne, da bi se vključili v take oblike. Ampak, kaj veste, zdaj tako, no, bom rekla, zdaj mi ponudimo, a ne, silimo, ne, ker če nekomu ni, a ne, do nečesa, bomo dosegli kontraefekt, a ne. Včasih sami grejo tja pa rečejo, pa ja, se nič tazga ne dogaja, se sam pijejo kafe, ne, pa tam so še slabši od mene, a ne. Nekako znajo prebrati, no, a ne, kaj jim ustreza, pa kaj jim ne, a ne. Včasih tudi rečejo, ja, pogrešam, da bi bilo več tega, več unga, a ne. Je pa seveda odvisno, ne, od terapevtov, ki so tam, a ne. Kakšen je nabor, a ne, v bistvu znan, širine znan tih ljudi, ki tam delajo, a ne. Tako da zagotovo v tej smeri bo potrebno še kaj postoriti, ne. Se pa seveda, veste, tudi ljudje, ki imajo, ne vem, težave na področju duševnega zdravja, vključujejo tudi v vse drugo, kamor se vključujejo ljudje nasploh, ne, ali na tečaj gline, ali na jogo, ali, ne vem, hodijo na plezanje, ne,
pa, to so veste, smiselne, smiselne pomjate, absolutno, tukaj podpred, če ne, bi tudi finančnih absolutno, nekih zmožnosti. Seveda. Ne. In tukaj se mi zdi ne, pomembno, da ni nujno, da imamo prav, aha, zdaj moraš pa hoditi na šent, pa pejt kamer češ, kamer tebi paše. A ne. Ni potrebno, ne, da ima ta skupina neko ime in da je to že vnaprej, ne, aha, to je pa za tiste, ki imajo težave na področju duševnega zdravja. Zdaj bom pa rekla, ja, kdo, jih pa, nima, kdo ja. Jih pa nima, a ne, v končni fazi, veste, ljudje, ne, ki pridejo v zdravstveni dom, vsi pa radi rečejo, jo, veš, sem imel infarkt, sem imel zlom, sem imel to, sem imel uno, ne. Ja, zdaj povedati, da sem pa imel, ne vem, ne, kakšen živčen zlom je pa malo drugač, ne. In ko smo mi odprli Center za mentalno zdravje v Postojni v Epiku, ne, ki je v bistvu ustanova, ki ima, ne vem, bowling, ne, pa neke Jusk trgovino, ne, in sploh nima veze z zdravstvom, ne, nasproti je sam, ne vem, Radio 94, ne, je bilo tako malo nenavadno, ne, pa, ko so pač, ne vem, mimo idoči, ne, ja, kam pa ti greš, a pa ti tudi, ne, imaš te težave, a dejno, pa zgledaš čist normalno, ja, kako pa ne človek zgleda kot normalno, ne, mislim, ne, ja, ne. In se pravi, stigmatizacija je potrebna, ne? Absolutno, ja, ne. Ja, mogoče jaz bi se dotaknila še teme psihedelikov. Ne? Uh-huh. Recimo to je zdaj tudi eno tako hitro rastoče, vznemirljivo področje raziskav. Najrazličnejše substance za zdravljanje različnih stanj, ne? Vključno recimo z depresijo, anksioznostjo, posttraumatsko stresno motnjo, tudi odvisnostmi, recimo zanimiv. Ne? In, ja, področje, ki je bilo regulativno zelo omejeno, ampak pač relevantne znanstvene študije, kažejo pa zelo obetavne rezultate. Ne, kako vi vidite? Recimo, ja. Kot en trend, mogoče vlogo psihedelikov v sodobni psihiatriji, ne, kakšno vlogo mogoče lahko psihedeliki odigrajo pri zdravljanju? To bi se Jaz se spomnim enega gospoda, ne, ki je imel schizofrenijo. Ne, in on, kater je konzumiral heroin, on je bil brez psihoze. A ne? A veste, tako, ne? Mislim, da ima vsaka stvar svoje mesto, a ne? Ampak mora čas dozoreti. A ne? Sej včasih so tudi ne, zdravili s heroinom, s kokainom ne? In seveda raziskave bojo potekali v različne smeri. Ne? Res je, pač psihiatri se moramo držati tega, kar je uradno. A ne? In seveda, čim bomo nekam levo, desno, ne, smo že na spolskem terenu, a veste, mi imamo regulative, mi moramo pač delovati v skladu z zakoni in z regulativami in smernicami, ne moramo eksperimentirati, a ne. Ko pa bojo neke stvari dovolj raziskane, prišle na tržišče, pa bo vse sort na voljo, ne. Tako da ne vemo še, ne, kam se bomo prišli, ne, ja, ne, ker... Veste, vsaka stvar je v nekem spektru zdravilo, v nekem, ko pa preseže, je pa toksin lahko, ne, toksična. A ne, tudi, kar se tiče recimo marihuane, ne, pri nekaterih ni nobenih težav, ne, pri nekaterih je pa psihoza, ne, se pravi, eni možgani se odzovejo tako, eni drugače. Ampak zdaj, zakaj je temu tako, ne, mogoče še ne vemo, ne. Premalo vemo, ne. Ampak res je, ljudje smo različni, ne, tudi alkohol, nekater ga lahko popije, pa ne bo razbil odvisnosti, nekdo bo pa hitro postal odvisen. Ne? In če si odvisen, potem ne smeš niti kapljice več popita, ne? Ker ti takoj odpre spet vrata, ne? Te odvisnosti. Ne? Tako je. Ljudje smo različni. Ja. So kaki trendi, recimo, v psihiatriji, ki vas navdušujejo? Neki tazga novejšega, recimo, ne? Neka odkritja? Pa, ne vem, jaz se mi zdi, da sem še tako bolj retro, no, jaz sem bolj navdušenc nad psihoterapijo, to je definitivno, ne, moč besede, a ne, in v bistvu
ta del je tisti, ne, ki mene navdušuje, ne, da ni vse sam biologija, ne, ker vidim, da beseda, ne, lahko naredi bistveno več, ne, od biologije. Ne. Tako da in jaz, odnos, verjetno. Absolutno. Ne, ne, in se mi zdi, da to je tist, kar mene fascinira, bolj kot pa mogoče substance take in drugačne. Ne, bolj kot ta biološki del, me ta, bom rekla, bolj ustvarjalni, umetniški, besedni del, tle vidim jaz tudi še veliko manevrskega prostora. Ne? Ja. Da se tudi to integrira. Ja, ker se, ampak lahko bi se še. V končni fazi, ne, tako kot ste prej rekla, ne vem, dieta, lahko je tudi, se poznamo aromaterapijo, poznamo terapijo z barvami, marsikaj, ne, glas, ne, recimo zvok, ne, te tibetanske posode, ne, marsikaj je, kar duši paše in jo zdravi. Ne. Veliko tega imamo tudi v obliki znanstvenih pokazov. Absolutno, ne, to niso imamo. Neke, ja, primeri. Ampak ni še to prestoplo praga psihiatričnih bolnišnic. Ne, ali pa nekih drugih, ne, uradnih terapevtskih, ne, ustanova, ne. Uveljavljenih protokolov, ne. Ja, uveljavljenih protokolov, ne. Ali pa, da bi, ne vem, mogoče tudi zavarovalnica določene stvari plačevala, ne, tovrstnih terapevtskih pristopov, ne, kar se tiče samega zdravljenja, ne. Ne vemo, kaj vse nam bo še prihodnost prinesla, bomo videli, ne. Ja. Kaj pa recimo vloga šolskega sistema? Ja, ja, jaz sem mogoče tlele malo kritična, ne, in si mislim, tako kot naš šolski sistem, ne, uči tako zabetonirano, ne, znanja, ne, mora biti matematika, jezik, ne, drugi, tretji, ne vem, tu jezik, pa potem, ne, zgodovino moramo poznati, pa geografijo moramo poznati, ampak jaz mislim, da bi bilo tudi mesto za duševno zdravje, a ne, ker se v bistvu že otroci srečujejo z anksioznostjo, s telesnimi znaki anksioznosti, ne, trema, rečemo po domače temu, ne, pred nastopom. A ne, kako bi bilo, ne, če bi tudi že malčke, ne, učili dihalno vajo, kako premagati, ne, to tremo, ne, pa narediti relaksacijo v šoli, ne. Koliko manj bi bilo v bistvu potem težav v odrasli dobi, ne, koliko manj paničnih napadov. Če bi se, ne, ne samo, ko se je moj Benjamin zdaj učil, ne, kosti, pa mišice, pa sklepe, ne, se nekla, pa te bojo to tudi kaj učili, ne, kako je anksioznost, pa to, a ne, to ne bojo, ne, to ni v kurikulumu, ne. Pa bi bilo zelo dobrodošlo, a ne? Da bi se naučili tudi regulirati tako, ne, ta naš avtonomni živčni sistem, ker lahko na njega vplivamo. A ne? Ki pa imamo zdaj že res desetletje, ja, ogromno, ne, ja, znanja. Tako. Ne, je pa nekako, ja, malo čuden, da to ni prišlo. Še mislim, da je tle na vrzel, ja, zato, ja, sem se jaz lotila tudi te knjigice pisati. Zdaj smo pa zdaj prišle točno, ja, do te knjigice. Ja. Ja. Sploh ta Tinine zvezdice, ne, to je bila ta prva, ki je šla pri Društvu za vedensko in kognitivno terapijo, ne, ki se dotakne prav te tematike anksioznosti, ne, in je res na tak čist preprost način v bistvu približa to vsebino, ne, otroku in pa staršem, tudi skozi risbo, lahko tudi otroku, ki pravzaprav nima še bralnih veščin, ne, kako sam sebi pomagati in olajšati, ne, te stiske, ko pride trema, no, če je to, ne, nekak kot sinonim neke anksioznosti, ki ga otrok pozna, ne, iz šolske klopi. Ne. Čmrljev klub je pa knjigica, ki je pa namenjena otroku, a ne, ki ima v bistvu težave s hiperaktivnostjo in z pozornostjo, a ne, ki se pri šolskem delu težko zbere. In seveda tudi v pomoč staršem pri razumevanju, ne nazadnje tudi učiteljem. A ne. Kako pa tukaj recimo nekako, ja, hranjati to motivacijo? Ne? Ne, zdaj sem tudi brala eno študijo najnovejšo na temo tega ADHD, da gre za tudi evolucijski vidik, ne? Nekako pridati in počekirati okolje. Ne? Recimo, da so to bili določeni člani nekih skupin, ne, še teh bolj plemenskih, ne, mislim, da smo bili večino. Absolutno, ja, ja. In, ja. ADHD ima veliko svojih prednosti, ja, ne. Seveda v našem rigidnem šolskem sistemu pa veliko slabosti, ker ti otroci prej ali slej pristanejo na nekem DSP-ju, na neki pogodbi, a ne, zato ker res težko sedijo 45 minut, težko sledijo skoncentrirano 45 minut, a ne. In kaj šele, da se bodo doma učili, ne, na tak način, ne, mogoče bo zmogel 10 minut sedeti,
let, ne, potem pa potrebuje že pauzo. Kako pa, ja. Kako pa nekako ja, pristopati, recimo, če imamo tazga otroka? Ja. A pa če se sami spersepimo, da imamo mogoče to vrstne poteze? No, recimo jaz jih že imam, ne, in tudi moj mlajši sin ima to, ne, pa vem, da tudi moj oče je že imel to. Ne. In seveda to terja, ne, najprej, da ti ugotoviš, kako funkcionirajo tvoji možgani, ne, in se potem seveda nekako naučiš voziti, ne, ta Ferrari, ne, ki ga imaš, ne, ki ima 300 konjev pod halbo, ne, ker to je drugač kot, ne vem, ne, nek senik, ki gre, ne vem, ne, omejeno število konjev, pa velik prtljažnik, pa velik lahko not zložiš. Ne. Ta Ferrari daš noter en kufrček in se odpelješ. Ne. Zelo hiter priješ na cilj, ne. Ampak ne veš, zdaj jaz tisti kufrček parpelov, ali ga nisi, ali se je zgubil med potjo. Ne. Ma pa seveda velik drugih čarov, ne, ta ADHD. Ne. Velik stvari vidiš, velik si mogoče tudi zapomneš na nek drug način, ne, bolj mogoče slikovni, ne, toliko ta tradicionalno, da sam bereš. Ne. Drugi pristopi. Ja, ne, naučiti se moraš voziti. Tlele je pristop k učenju drugačen. Ne, v bistvu časovnica učenja, krajše epizode, pa pauze, več pauz. Ne, tudi način učenja bolj skozi igro. Ne, veliko gibanja, ne, in ustvarjanja. Ti otroci velikokrat rišejo, ne, in fajn je, da učitelj tega ne sankcionira. Ne, da so ti počečkani zvezki v bistvu wow, super, ne, sprošča se vmes. Ne, ne pa, zaprav razumevanje, ja, fenomena pravzaprav. Ja, ja, razumevanje. Se spomnim, ko sem dala kolegici tole za prebrat, pa je potem njen sin prebral, pa je rekel, bom nesel to učiteljci v šolo pokazati, da bo videla, kako ne z mano dela. Ne? Tako se mi je zdel, ko je bilo to še prototip. Ne? Tako, če pač je z enega otroka, a ne, ok, pa mu pomaga, super, ne? Da se tudi učitelji naučijo prepoznati, pa razumeti, kako pristopita, ne? Ker velikokrat so ti otroci v tem šolskem sistemu moteči, vedensko problematični, mislim, etiketirani kot taki, ne? Kot neki divjaki, ki niso pridni, ne? Tako. In jih je treba disciplinirati. Ja. Tukaj imamo pa še to težjo temo, ne? Samo poškodovanje. Ja. Mogoče tukaj kako nekako, ja, razložite ta pojav. Ne. Velikrat, kako obravnavati, ne, kako, ja, gre, stiski. Predvsem stiska, ne, neko bom rekla, močna čustva, ki jih doživlja otrok, mladostnik, a ne, in kako jih zdaj skanalizirati, a ne, ker velikokrat sem recimo tudi v bolnišnici slišala od ljudi, ki so se samo poškodovali, a ne. Potem, ko sem se samo poškodoval, mi je odleglo, a ne, jaz sem se počutil boljše. A ne? Ampak so tudi alternative temu, a ne? Ker ko se ti poškoduješ, poškoduješ kontinuiteto svoje kože. A ne? V bistvu načini, kako to ljudje počnejo, jih je več, a ne? Ampak so načini, kako čustva sprostiti na, bom rekla, način, ki je še vedno ok, a ne? In ni tebi škodljiv. A ne? Veliko krat, ne, mi rečejo starši, ko pridejo, ne, na terapijo, rečejo, ja sej, dokler smo se kregali, pa prepirali, pa krčali en na drugega, ni bilo tega. Pol, ko se je pa zaprl vase, pa vtihnil, se je začel pa rezati. A ne? A ni boljš, da šklobuntajo vrata, ne, pa da kakšno glasno rečemo, ne, čeprav, ne, je kdaj nam to, kakor smo zoprni starši, ne, ampak povzdigant glas je dober ventil, boljš kot sebe porezati, a ne. Za šklobuntant vrata, jaz se spomnim, ker je meni oče rekel, da se nam boš vrata s pantov dol snela, ne, ker sem bila najstnica, ne. Ja, ampak je prenesel, je preživel, ne, in hiša še stoji, ne. Ja, ljudje smo pred stvarmi, ne. Veliko krat so pomembne stvari, ne. Zanič je bila na pogovoru ena gospa, tam okrog 40, je rekla, veste, moja otroška soba je še vedno taka kot prvi dan, ko smo jo kupili, ker je bilo treba paziti, a ne. Bog ne dej kaj kam ugravirati, ne. Jaz sem imela mojo pisalno mizo zelo ugravirano, ne. Ampak res je, moji starši mi niso težili okrog tega, ne, da mora biti vse v nulo, vse perfektno, ne, ampak so nekje dopuščali to nepopolnost, ne,
In tudi to, da so kdaj kakšna vrata se zašklobuntenila, pa da sem kakšno besedo na glas povedala. To je zelo dragoceno, ja. Da ni treba zavreti za tretjo. Za tretjo vse, ja. Ne. Seveda veliko je lahko skozi šport, ne, skozi neke druge aktivnosti, ne vem, ples, ne, je recimo taka aktivnost. Ne. Tudi, bom rekla, računalniške igrice do neke mere, ne, pomagajo človeku sprostiti ta čustva. Ne. Tudi, če so, bom rekla, z neko agresivno vsebino, da tam en fant nekoga mal, ne, ko je moj sin to igral, ne, sreka, pa kaj ti počneš s to lutko, no, boga lutka, ne. Ampak, a ne, njemu je koristilo, on je dal ven vse tisto jih, to in jezo, ne. Ali pa tudi recimo neko domačo žival, enega kužija, ne, med pa, ki ga on tam zmeč, mislim, ne zmečka, no, ampak ne premikasti, ampak ne tak, ne, rekla, še vedno konstruktiven način, ne, ker je to drugače, a ne, kot pa sebe rezati, a ne, kot pa se igrati, a ne. Ja, da se ta energija nekako, da ima nek... Tako, a veste, žival že pokaže, kdaj je dovolj, a ne? Žival pokaže, ne? In se mi zdi, da so to eni bolj zdravi načini, a ne, kako pristopiti, ne? In da znamo kot starši mogoče neke stvari tudi zdržati, ne? Spomnim se ene mame. Prej, težko jih je ne vzeti osebno, ne? Tako. Mislim, tudi kot starš, ko je otrok želi, ko je nekako nadaljen, zelo težko je nekako ne biti osebno prizadeta, ne? Ko je prišla ena mama in je rekla, joj, grozan je to, veste, jaz ne zdržim več. Moja hči me pokliče, se dere name, ne? Ampak hecno je bilo to, ker hči je tudi hodila na terapijo, ne? In hči je bila cvetela ko rožica, ne? Ker ona je ves svoj balast, vso tisto težo, ne? Seveda odložila mami. Ampak pol mama ni več vedela, kaj zdaj s tem naredita, ne? In jaz sem rekla mami, veste, zdaj vi ste ta mama kanta, ne, kamor vaša hči odloži vse to, ona se potem bolje počuti, ko odloži telefon. Vi ste njej pomagali k boljšemu počutju. A ne, dejte razumeti, da ste pravzaprav vi njej terapeut. A ne, in pač vzemte, ok, zdaj krči name v redu, ampak na ta način bo njej lažje. A ne, jaz pa to ne smem preveč smrtno resno vzeti. Ne, ne se zdaj uloviti, kakšne besede mi je rekla, na kakšen način mi je rekla. Ona pa že ne bo govorila tako z mamo, si sem ja njena mama. Ne. A ne, ker ona, ako odloži slušalko, že več ne ve, kaj je rekla. Ja, ne, da gremo v žaljeno, vseeno je pomoče, da nas to tudi spominjajo, kako so, ne vem, naši izvorni družini ravnali z nami. A ne, ne se gremo ve, da, občutek, ne. Da nismo dovolj okej. Okay, in potem ta hči čez eno uro pokliče in reče, joj, mami, oprosti. Se nisem mislila tako, ne. Ta mama je pa vsa sesuta že eno uro tam, ne. Da tudi tem mamam povemo, ne, da so v redu mame, dovolj dobre mame, ne, da ni nič narobe, ni z njimi. Ja, kot velike nekaj negotovosti, ali zavedamo, ne, da nekako mogoče v nekih zgodnjih letih pa nismo optimalno ravnali, ne? Kot mogoče kasneje, ko smo že starši, nekaj stvari po sebi uvideli in spreminjali. In, starši se učimo biti starši, ne? Sej ne znamo, ne? Sej so priročniki, ne? A greš sprot brati priročnik. Pa, dobro, eno je tudi, če beri priročnik, drugo je pa kako to utelešaš, kako to spraviš v prakso, ne? Pa tudi vsak otrok je drugačen, a ne? Recimo moj starejši Tomaš reče, ja, Benjamina drugače vzgajate, ne, kot mene. Ja, seveda se je drugačen. Sem rekla, kako ne pa zdaj jaz njemu sploh kaj rečem, če mu neko navodilo damo, on gre pa nekaj naredi. A ne, zdaj jaz kričim na njega, a ne, mu trikrat rečem, ne. Drugače je, ne, drug pristop je, ne, kako se nekdo odziva, ne. Ja. Mogoče jaz bi, ne, sem še na konc imela eno vprašanje. Če imate kak na svet, mogoče in za ljudi, ki se soočajo z duševnimi težavami, in pa za svojce, ne, recimo neki imajo bližnjega, ki nekako je zelo jasno, recimo, da so prisotne težave. Mogoče kako lahko ravnajo, ne, kaj so lahko neki taki koraki. Glejte, prvi koraki so že to, a ne, da sami pri sebi prepoznajo, da nekaj ni okej, a ne, tako ali drugače, a ne. Potem že v bistvu
tako kot sem na začetku rekla, mediji, a ne, ponujajo že veliko odgovorov na te težave. A ne. In seveda, če že tam ne najdejo rešitve, a ne, da potem, tako kot peljemo avto k mehaniku, tudi oni potrkajo na vrata enega strokovnjaka. A ne. In če prvi mehanik ni dovolj dober, če mu ne zaupajo, ja pa peleš v drugo delavnico. Ne. In nekje najdeš nekoga, ki mu zaupaš. A ne? In potem se tistega nekje običajno držiš, ne? Kjer čutiš, da si razumljen, sprejet. Ne? Ta človeški ja, ta, to je pomembno. A ne? Jaz, veste, ko ljudje pridejo k meni na terapijo, tudi rečem, vzemite si čas po prvem pogovoru, ne? A sem jaz dober terapevt za vas. Lahko pač tudi nisem, nič narobe. A ne? Lahko sem za 10 ljudi, pa ne vem, za enega pa pač nisem. Ne? In ni zdaj, jaz rečem, no hard feelings, tako je. Ne? Najdite nekoga, ki vam paše, ki imate občutek, da vam sede, da vam bo pomagal. Ne? Zdaj, kako pa ravnati, ko vidiš, da ima nekdo blizu tebe težave? A ne? To je pa bolj delikatno. A ne? Mu rečte, glej, jaz te vidim tako pa tako, ne? Ti bi rabil, ne? Pomoč, ker veliko krat, a ne, ko nekomu rečemo, da je pet k psihiatru, ali pa ti bi pa rabil psihiatra, ali pa ti si že za kalce levo, ne? Ljudje to vzamejo tako, ne? So prizadeti ob tem, ne? Najdeti besede, da ne en tak prijeten oziroma nek način to povemo, rečemo, glej, meni je to pa to pomagalo, mogoče bo tudi tebi, a ne? Ampak to pomeni samo razkrivanje, ne? Reč, glej, vsi smo krvavi pod kožo, svoje ranljivosti, ampak v končni fazi, kdo ni ranjen, kdo ni traumatiziran, ne? Vsak ima neke svoje, ne, bi rekla, temne sobice, ne, kamor ne spusti ljudi, ne, ali pa oziroma tiste, ki jim bolj zaupa, pripelje tudi tja, a ne, da pokažeš, pač človeško je, nismo popolni, cel spektr smo, veste, od unih plusov, cela mavrica, ne, ne, od ta temnega spektra do ta svetlega, ne, smo mavrični. Ja. Tak lep sklep, ja, tudi ja. Borvit sklep, ne, tudi nekako v kontekstu vaše umetniške žilice oziroma daru, talenta, ne, tudi v končni fazi bi rada izpostavila, tudi ta vaša ogrlica, verišca je vaše delo. Ja, ne, ja, to je način, kako si pravzaprav pa tudi jaz pomagam, ne, z ustvarjanjem, ne. Ja, pogovori so eno, ne, se ljudje, ki prihajajo k meni, jaz se veliko od njih naučim, jaz rečem, to so profesori z področja življenja, ki so pač izkusili neka druga področja in me učijo, a ne, in kadar sem tudi jaz v neki, bom rekla, ne vem, ali stiski, ali težavah, ne, mi zagotovo ustvarjanje odpre, ne, nekje eno okno, da posije svetloba, ne. Ja. Ja, hvala lepa, Anica, tudi za vso svetlobo, ki jo vi dajete, ne, svojim pacijentom, klientom, ljudem, ne, tudi bralcem. In pričakujemo nadaljne knjigce. Res najlepša hvala tudi za vaše delo, ki ga upravljate v družbi. Ja, hvala, Metka, za povabilo in za priložnost, da lahko tudi te vsebine delim z vami. Hvala tudi vsem, ki ste naju gledali oziroma poslušali do konca in se srečamo spet prihodnič. Nasvidenje. Nasvidenje.